En lep pozdrav vsem skupaj v imenu celotne ekipe EIP projekta Seneno meso in mleko. Sem Klara Otoničar iz Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije in sem vodja tega projekta. Danes vas bom vodila skozi naše predavanje oziroma usposabljanje za kmete, ki smo ga poimenovali sušenje, spravilo in krmljenje s senom. V mesecu maju nas čaka še zadnje usposabljanje, ki bo na poudarku marketinga in predstavljene bodo nekatere tržne poti, portali, kjer se lahko v okviru Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije oglašujete vašo kmetijo oziroma vašo ponudbo. Naučili se bomo delati objave na Facebooku ter spoznali program za hitro obdelovanje fotografij. Predstavili pa bomo tudi kakšno dobro prakso oglaševanja. Pojdimo na naše današnje predavanje. Najprej nam bo sodelavka Alberta Zorko iz Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije iz sektorja za kmetijsko svetovanje predstavila take delne rezultate analize krme, ki so bili opravljeni v preteklih 2 letih v okviru projekta. Naj to menim, da bomo konec leta predvidoma predstavili vse analize krme za vsa 3 leta. Letos moramo pač naresti, tako da bojo konec leta predstavljeni. Na to bo sledilo predavanje dr. Janeza Benedžičiča iz podjetja Pino, ki je prav tako partner projekta. Bolj poglobljeno nam bo predstavil to sušenje sena in krmljenje s senom. Med drugim in tretjim predavanjem bo kratek odmor, da se naš Janez malo oddahne. Kot že napovedano v vabilu, vas bomo v vsakem sklopu predavanj povabili k razpravi, lahko boste postavljali vprašanja, na katere vam bomo poskušali odgovoriti. Lahko pa vprašanja tudi kar klele v chat zapišete. Z nami pa so tudi partneri projekta, kmetije, Petra Pat, Žiga Kršinar, Toni Kukenberger, Gregor Ovsenik, ki nam bodo v sodelovanju s predavatelji poskušali predstaviti te delne rezultate pridelave sena, kako pri njih sušijo seno in pa krmijo živali s senom. Kot pa vidim, da je med nami tudi dr. Jože Verbič iz KIS-a, ki so partneri v projektu in so zadolženi za analize in priprave mnenj. Sedaj pa predajam besedo Alberti Zorko, da prikneš predavanje, ki ga je pripravila Alberta iz Volji. Hvala, Klari, za besedo. Kot že omenjeno, je predvsem današnja predstavitev namenjena predstavitvi rezultatov analiz krme v okviru projekta Seneno meso in mleko. Mogoče na začetku nekaj besed o sami pridelavi, v uvodu nekaj kratkih istočnic. Von sena prebudi seveda tek pri prižakovalcih. To seno pa mora biti kar se da odlične kakovosti, da ga živali rade zaužijejo. Seveda, če je seno kvalitetne kakovosti, vsebuje tudi vsekakor pomembna hranila in pa seveda tudi krma takega sena je primerne energetske vrednosti za rastlinojede živali, tako govedo, konje kot drobnica. Pogoj za odlično krmo je botanična sestava, torej primerna sestava trav, detel in zeli. In pa seveda takšno seno mora imeti tudi prijeten aromatičen vonj, videz in pa otip. Nemalokrat pa se rejci srečujete pri sušenju z vremenskimi težavami. Sušenje v manj ugodnih razmerah seveda privede do zmanjšanja kasneje energijske vrednosti te krme, posledično pa le to vse vpliva na prirejo mleka in pa prirast živali. Nekaj vzrokov za slabo kakovost krme je vsekakor neustrezna botanična sestava, prepozna košnja, neugodne vremenske razmere, neustrezna oskrba travnikov,
neprimerni postopki košnje in sušenja, morebitna onesnaženost krme, prevelika vlažnost smrve ob spravilo in pa ne nazadnje tudi neprimerna skladišča za seno. Vse našteto pa potem vpliva, kot smo že rekli, na samo energetsko vrednost pridelane krme in sicer energetske vrednosti pridelane krme tako zelinja ob spravilo, po sušenju na sušilnici in pa seveda tudi krme po skladiščenju. Nekaj možnosti za izboljšanje energijske vrednosti sena. Primernost travne ruše izboljšamo na sejanem travinju z ustrezno izboro vrst in sort. Prav tako pa je na trajnem travinju potrebno ustrezno gospodarjenje, ki pa spodbuja širjenje kakovostnih vrst trav, detel in pa zeli. Kot že omenjeno, je zelo pomembna pravočasna košnja in pa pravilna košnja ter sušenje. Travniške rastline se v energijski vrednosti med seboj seveda zelo razlikujejo. Kot smo že rekli, k izboljšanju krme na sejanem travinju prispevamo za zgodnejšo košnjo, na trajnem travinju pa za spremembo travne ruše. Zdaj pa smo že pri predstavitvi rezultatov in na tem slajdu vidite priporočljive vsebnosti sena. Mi smo se nekako tudi z samimi člani skupine dogovorili, da priporočljive vsebnosti, ki so strani Kmetijskega inštituta, vzamemo splošno, torej kar pomeni priporočljive vrednosti za vse košnje. In smo že pri predstavitvi rezultatov kmetije APAT in sicer tukaj vidimo rezultate za junij 2019, na levi strani so rezultati kmetije, na desni strani je pa zeleno obarvano priporočila strani Kmetijskega inštituta. Zdaj, če malo mogoče samo na hitro tehnologijo, torej rezultati so bili vzeti na trajnem, rezultati so posledica trajnega travnika, gre za prvo košnjo, košnja je bila izvedena v juniju. Tehnologija sušenja, torej dvakrat obrnjeno, na to je krma sušena v sušilnici, potem ki deluje na sekance. Zdaj pa, če gledamo že kar njegove rezultate, sušina je optimalna glede na priporočila. Nekoliko nižja je vsebnost beljakovin. Jaz bi mogoče, če lahko, mal podebatiramo te rezultate, mogoče pogojevala z kasnejšo košnjo, ker je tudi se vidi, da je surova vlaknina nekoliko višja, torej 323 pomeni, da je že bila košnja izvedena po cvetenju, predvidevam. Potem pepel v optimumu in pa neto energija laktacije je bila 4,5, kar pa po tistem ključu za oceno lahko rečemo, da taka krma spada v razred 4,5 za prvo košnjo predstavlja nekako slabšo kvaliteto krmne baze. Potem preidemo na rezultate za leto 2020. Tukaj so bili vzorci vzeti ob košnji, potem ob spravilo na senik, pa ob sušenju na sušilnici, ob sušenju. Torej, gre za ponovno za trajni travnik, košnja je bila upravljena v maju, torej mesec prej kot prej v 2019. Rezultati v optimumu, glede na priporočila, odstopanje je le vidno nekoliko nižje pri sušini. Bomo potem Petra povprašali, zakaj meni, da je prišlo mogoče tukaj pri nižji vrednosti in pa lahko pa rečemo, da je pa neto energija laktacije v vseh primerih primerna glede na priporočila in se lahko vrsti v kakovostni razred odlično. In potem so bili še rezultati v novembru 2020. Tehnologija sušenja, kot smo že prej omenili, nekoliko nižja sušina, beljakovine v optimumu,
vlaknina odstopa v četrti košnji, za kar lahko spet rečemo četrta košnja v oktobru, vemo, da je manj osvetlitve, manj težave tudi vremenske pri sami sušnji, in pa vsebnost pepela nekoliko višja, kar bi pa lahko pogojevali more biti z prenizko rezjo, z premesi zemlje, mogoče bo Peter sam me karkoli popravil ali pa dodal. Zdaj bi pa jaz, če dovolite, povabila kar gospoda Petra Apata, da mogoče še on malo podebatira svoje podatke, pa poda še svoje mnenje. Dober dan in prav lepo zdrav tudi z moje strani vsem skupaj. Alberta, daš kar nazaj na naše podatke? 2019? Ja, lahko kar po vrsti gremo. Zdaj v bistvu, tale 2019 je v bistvu tudi košnja bila v začetku junija, oziroma že skoraj sred junija, zaradi tega, ker smo takrat ravno v bistvu montirali to stropno dvigalo, pa sušilnico v bistvu zaključovali in smo imeli pač probleme z montažo samega stropnega dvigala, zaradi tega smo tudi en mesec prej, mislim, kasneje kosili in je bila pač se eno že rečem kar starina, tudi zaradi tega so v bistvu rezultati taki, ko so. Tudi v bistvu pol je bila, ne vem, če sam za primer povem, na v bistvu na tem travniku je površina okrog 2,5 hektara in je bila v bistvu pač pridelka na tem je bilo v bistvu okrog 600 kubikov mrve, pač oziroma sena in je bila to ta količina ogromna, tako da smo tudi po večini posušili kar na tleh, zaradi tega, ker tudi sama sušilnica nima take kapacitete, da bi lahko posušili v bistvu na pač umetno pod streho pa vse skupaj. Tako da v bistvu rezultati so pač temu primerni, ker zadeva ni druga šla. Tako da to lagimo kar. Lahko od 2020, ja. 2020 je pa v bistvu tudi zadeva že bila uigrana, bolj ali manj tudi zamenjali smo kosilnico, pa dokupili gnetilnik kot posebi priključek, ki ga pač upnemo zadnji na traktor in dejansko tu se pa v bistvu tudi vidi pol kvaliteta same krme. V bistvu košnja je bila narejena prav čas, tako da v bistvu že v bistvu v latenju tudi bila trava z gnetilnikom pokošena, obračena je bila dvakrat, v bistvu v 36 do 48 urah, zaradi tega, ker je pač prvo seno oziroma prva košnja je bila pol spravljena na senik, kjer je bila pač dogrevana na vrot zrak do 50 stopin oziroma pa nas se giblje na sušenje v refuzi temperatura med 40 pa 45 stopin. Sušenje pa trajalo tudi v bistvu pol nekje do 36 do 48 ur in pol v bistvu je zadeva taka, ko bila. Zdaj, zakaj je v bistvu tale sušina, ko odstopa od optimalne, jaz mislim, da ker nismo imeli v bistvu s to krmo novenga problema s plesnijo, nič v bistvu, da bi oprhnala kar pol, mislim, da je bil glavni razlog to, da je bilo vzorci je manji zdaj skor 100% po vlažnem vremenu in da zaradi tega, da je pač prišlo do tega. Jaz ne vidim druge razlike. Hvala lepa, še mogoče november? November. Mislim, oktobrske rezultati, ja. Tako, ja. V košnja je bila izvedena okrog 10. oktobra in je, tako se vidi, sejani travnik je v bistvu isti travnik, ko je bil prej tudi za prvo košno vzorčen. Tu je pač rezultat tako je zagli zaradi tega, ker je pač to že oktobra, tudi vreme ni več tako, da bi bila tla suha, kakorkoli že, zaradi tega malo več pepela noter. Ta sejani travnik je pa tudi v bistvu pač isti razlogi, zakaj je v bistvu več pepela pa teh stvari, zakaj je manj vlaknine, pa to v bistvu, ker je na tem sejanem travinju je
ravno detelna mešanica, v bistvu bila sejana sicer z samo 3% bele detelje, ampak je v bistvu v dveh letih se bela detelja tukaj razrasla, da je na konc imamo v bistvu, naša ta reče, ruse, ker je bila v bistvu čist mlada trava in pač je bilo škoda postiti in smo pač posili zaradi tega, je pol beljakovine, mislim, vlaknina tuk nižja, je pa v bistvu pol neto energija tuk višja. To je to. Ok, jaz se vam zahvaljujem, Peter, za še dodatna pojasnila. Klara, verjetno je zamišljeno, da gremo skozi prezentacijo skozi, pa potem vprašanje za auditorija, ne? Hvala. Ja, okay. Tako je. Okay. V redu, potem pa nadaljujemo. Zdaj smo pa pri ekološki učni kmetiji Kršinar. Žiga, ste z nami? Živjo, lepo zdrav. Žiga, vas lahko prosim, da mogoče tudi vi rečete kakšno besedo o teh rezultatih oziroma tudi tehnologijo mogoče kar malo sam predstavite. Ja. Mi v bistvu imamo sejanih travnikov, pri nas je vse trajno travinje, večina od tega mi smo gorska hribovska kmetija. In so temu primerni mogoče tudi rezultati. Prvo leto iz leta 2019 sem jaz dal analizo vse vzorce, kar jih imam na kmetiji, kar se mi je zdel slabo, kar se mi je zdel povprečno, kar se mi je zdel dober. Očitno sem te rezultate zadel. Vidite, tukaj je 3,66 neto energije na laktacijo, se mi zdi kar slabo, sicer mi to futramo konjem, ampak me je zanimali iz vseh kje lahko zraste, kaj mi v bistvu odkrme imamo. Potem pa dobro seno 4,71, ker se zdi za te naše fante, ki se ukvarjajo s prirejo mleka, spada tist pod zadovoljivo, ne? Za njih je to premal, sigurno. Za nas, ki se ukvarjamo pa v bistvu s kravami dojiljami in pozimni so obremenjene z nečema razen s tem, da vzdržujejo svojo kondicijo, je pa to več kot zadovoljiva kvaliteta. So bile pa te vzorci vzeti iz enega slabšega travnika, ker nismo vedeli, kje bomo točno delali poskus in smo tist travnik pač vzeli, ker je bil takrat najbolj primeren za gnojene in podobne stvari. Še enkrat podarjam, mi vse sušimo na tleh, nič ne sušimo na sušilni napravi za enkrat, zato so te rezultati tudi nekoliko nižji. Jaz bi sam prosil, če lahko damo enega naprej, da pogledamo za 2020, ker tukaj imamo pa en travnik, ki je v bistvu, bi rekel, skoraj naš najboljši in so tudi rezultati kar dobri, glede na to, da je vse posušeno na tleh. Še tehnologija sušenja, da vam predstavim na hitro. Naša tehnologija kosimo s strižnimi kosilnicami, čelnimi. In odkos se vrši kar nekaj od tal, ker vemo, da tistih par centimetrov bilke nima nobenih hranil v seb in s tem zagotovimo tudi lažje in boljše sušenje, ker trava v bistvu leži malo od tala. Ne kosimo z rotacijskimi kosilnicami, s tem si tudi prišparamo skoraj, da bi rekel, eno obračanje, ker je trava že lepo raztegnjena. In takoj po košnji gremo, kakor nam čas dopušča, tudi takoj obračati. Se pravi, ta krma, ki jo vidite tukaj, te rezultati sena 4,55, to je v bistvu ta tretji dan smo mi že balirali. Suho. Je pa res, da nikoli za okrogle bale ni dovolj suha. Tako da je fajn, če imate kje v bližini, pa nas bomo zdaj začeli koristiti to, imamo enega soseda, ki je postavil za okrogle bale sušiti, ampak samo za prepihavati nad stopnim zrakom za enkrat in bomo probali še mečkem bolj frišno pospraviti. Zdaj smo suho pospravljali in tukaj se je malo kvaliteta zgubila. Je pa tudi res, da vemo, kakšno je bilo vreme v letu 2020 in smo vsaj za 14 dni ali pa 3 tedne bili primorani prestaviti prvo košno. Mogoče tudi zaradi tega malo slabši rezultati. Ja, in bomo potem samo dvakrat, se pravi, ta drug dan ne bi se že baliralo, pa dali na sušilno napravo, pa bomo potem videli za naprej, kakšni bo rezultati za 2020.
21. Ponavljam pa, pri nas nimamo pitancev, nimamo mlečne reje, tako da imamo cike, tako da so teli rezultati, kar se tiče energije za naše cike, za čez zimo večkrat dovolj. Im ni treba dodajati nobenih drugih stvari. Žiga, hvala vam za pojasnilo. Zdaj pa nadaljujemo z ekološko kmetijo Kuchenberger. Torej, tule pred nami so rezultati za leto 2020. Rezultati so bili vzeti na trajnem travniku. Gre za datum košnje. Žal, nimamo podatka, pa bo mogoče Toni potem nam sam predstavil. Tudi datuma spravila na sušilnico. Nimamo za glede tehnologije sušenja, da je obračanje, grabljanje spravilo in pa dosuševanje, torej tudi na kondenzacijski toplotni, mislim, na sušilni napravi, ki deluje na kondenzacijsko toplotno črpalko in pa da imajo tudi sednik s stropnim dvigalom. Zdaj, če pogledamo rezultate, rezultati so ob sušenju na sušilnici v optimumu, beljakovine, tudi surova vlaknina, ravno tako tudi pepel je v optimumu, glede na priporočila, neto energija laktacije pa je 5,5, kar lahko umestimo v kakovostni razred zelo dobro oziroma, kar lahko rečemo zelo dobro. Tako. Potem zdaj pa smo, Toni, vi ste imeli samo za rezultat 2020, vse pri naših podatkih je tako. Zdaj vas prosim, še vas povabim k besedi za dodatna pojasnila glede teh analiz. Lepo pozdravljeni, tudi v mojem imenu. Se slišimo? Se slišimo. Se, okay. Ja, tole je bil en poskus na našem travniku, ki je bil, se pravi, dosejavanje je bilo zvedeno v jeseni 2019. Nažalost pa je bila lansko leto pri nas spomladi, se mislim, da je bilo to v večini države, zelo, zelo huda suša. Pri nas od sredine februarja pa skoraj do sredine aprila nismo imeli niti 10 litrov dežja lani. In jaz malo pripisujem to, da recimo teh razlik med dosejanjem in nedosejanjem skoraj ni. In to je v bistvu, se pravi, mi ta poskus smo sicer naredili, ampak očitno enostavno trave se niso mogle normalno razrasti spomladi in se skoraj ne vidi rezultatov dosejavanja. No. Drugače po mojih izkušnjah samo dosejavanje je izredno učinkovito, ker je pa res, da smo po dosejavanju seveda odvisni od narave, treba je pač takrat veliko vlage. Smo bili enkrat v Nemčiji na enej ekskurziji, je rekel en gospod iz tam iz inštituta, je rekel, po dosejavanju ali pa setvi trave so zelo pomembni po trije dejavniki. Prvi je dež, drugi je dež, tretji je pa dež. In to je v bistvu res. Ne. Pri nas je to pokazalo, da žal, kakorkoli pogledamo, pri tele zadevi smo seme in delo žal vrli stran in rezultatov ni bilo. To sem objasnil, zakaj je bilo tako. Drugač pa ja, mi samo seno sušimo na... Aha, še to bi rekel. Tale košna, to je bila v bistvu druga košna lani. Pri nas je bilo lani, po prvi košnji je bilo nekaj dežja, potem je pa spet ustavilo. In tele trave smo pač nekaj časa, niso bile čisto v optimalni fazi košene, tako da rezultat, pa ne rečem, rezultat je v bistvu dober, no, ampak se da za optimalnim časom košnje doseči tudi boljše rezultate. Drugač pa ja, mi sušimo seno na sušilni napravi z razvlaževanjem zraka, se pravi, imamo kondenzacijsko sušilenco. Pač sušenje samo je v bistvu tak zanimiv proces. Pri nas, ker imamo pač muznice, želimo res čim bolj dosegati čim višjo kakovost same osnovne krme, pač se res trudimo, da predelamo čim boljšo krmo. In recimo včasih, če se ne da drugač narediti, recimo sploh pri prvi košnji, ko so kratka ta okna lepega vremena velikrat, v bistvu vozimo noter tudi precej vlažno krmo, vozili smo noter že celo seno, oziroma se to ni seno, no to je bolj trava, še za silaže prej malo suha, z 28% sušine, ne suhe snovi sušine. Pač to je možno s stropnim dvigalom in pa samo zelo, zelo zmogljivo sušilenco posušiti, je pa treba seno premetati, se pravi, če ima kdo kdaj tako izkušnjo, brez
tega, da se seno premeče, ne bo šlo, če se ga pa premeče, se pravi skozi do rešet, to se pa da. In treba ga je prvi in drugi dan čist do rešet premetati, pol je pa v bistvu že toliko, en del je že suhega in tisto, kar je suho, se lahko pusti, ostalo je pa še zmer treba vsaj malo predvigniti, ker drugače seno pade skup, se zlepi in zrak ne more skozi in se enostavno ne presuši. Tako da ja, kaj bi še rekel? Sej, mislim, da ste, ja, da ste rezultate pojasno, gre pa za 2019 pa verjetno takrat rezultatov pa nimate, ne? Ne, takrat smo okay. V bistvu tiste parcele, smo jih nekaj renovirali, nismo te pol poskusa gor delali, pač in smo sam za 2020 delali tukaj. Hvala vam za pojasnilo. Potem bi pa nadaljevali z kmetijo Ovsenik, Odems, in sicer tukaj vidimo zdaj rezultate za leto 2019, Rezultati so iz, za prvo košnjo. Če gledamo zdaj konkretno sušino, je v optimumu glede na priporočila. Nekoliko nižja je vsebnost beljakovin. Zdaj tukaj smo navedli morebitne razloge, botanična se, mogoče, more biti botanična sestava košnja, gnojenje, mogoče bo gospod Odems, če je z nami zadevo, mogoče malo bolj podrobno sam pojasno. Vsebnost surove vlaknine je višja, kar že lahko kar zgoraj stezo pogojujemo, da gre za kasnejšo košnjo, ki tudi vpliva potem na nižje vsebnosti beljakovine. Pepel v optimalnih vrednostih, kar nakazuje seveda, da ni prišlo do onesnaženosti mrve. Energija pa je nekoliko nižja, pa lahko rečemo, da še vedno pa sledi nekako tistemu povprečju oziroma priporočile, ne priporočilom, povprečju za slovenske razmere. Potem imamo rezultate za kmetijo Odems v 2020. Gre za rezultate košnje v, torej tri košnje, šesti, peti, prva košnja v maju, druga košnja v juniju in tretja košnja v juliju. Ravno tako so navedeni datumi iz pravila. Tehnologija košenja je kosilnica brez gnetilnika. Potem so tehnologija sušenja obračenje grabljanje, spravilo pa prikolica z vali in pa prečnim trakom in preko puhalnika potem in teleskopskega razmetalnika se pa potem spravilo krme. Potem, zdaj pa sami rezultati. Vsebnost sušine glede na priporočila je nekoliko nižja za prvo košnjo. Potem vsebnost beljakovin v optimumu. Nekoliko više so vsebnosti pepela pri tretji košnji. Zdaj, ne vem, to bo verjetno gospod Odem sam pojasnil, ali je bila preniska res, ali zakaj meni, da je mogoče tule, ampak gre res za malenkostno povišene vsebnosti. Energija prve košnje v okviru priporočenih vrednosti, torej več kot 5,6. Nekoliko nižja pa je energija v drugi in tretji košnji, vendar pa še vedno lahko rečemo, da sledi povprečju za slovenske razmere. Zdaj, gospod Odems je imel tudi rezultat analize lucerne, tukaj le zraven so rezultati tudi za lucerno, nekoliko višje je le vsebnost pepela. Zdaj pa mislim, da smo prišli skozi rezultate gospoda Odemsa. Ste mogoče z nami? Dobar dan. Lep pozdrav, še vas bi povabili k besedi, da ja, date še svoj input. Ja. Ja, dobar dan, lepo zdravo sem skupaj. Zdaj prvo naj povem v bistvu, da ti vsi ti rezultati, ki so, niso čisto iz istega travnika, jaz sem vzorce imel iz senika, na mene je bil poskus narediti, pa ga v bistvu še nismo, zdaj letos, v letu 2021 smo tega bolj strokovno lotili, zdaj smo pa pač vzorce pobrali iz senika, kakor smo lahko. Zdaj ni garancija, da jih zmeri vse iz istega travnika, je pa v bistvu vse trajni travnik, no. Zdaj, razlog za slabše rezultate v letu 2019, tudi pri nam smo v bistvu šalili v sred leta 2019, ja, začeli dosuševati s pomočjo topoga zraka. Dotlej
Do takrat v bistvu smo sušili samo s pomočjo sončne strehe. Košnja je bila v bistvu tudi do prej v bistvu izvedena še brez gnetilnika, to se pravi kosilnica brez gnetilnika, od leta 2020 naprej z gnetilnikom. In če zraven dodamo v bistvu še neugodne vremenske razmere, ki onemogočajo, da v dveh dneh pospraviš seno na, ali pa ne vem, travo do take sušine, da ga spraviš na seno pa posušiš, je v bistvu vse skup to pripele do tega rezultata. Malo smo se v bistvu tudi učili, se pravim, da ko prvič pripeleš na na senik, recimo, ne vem, bom rekel, ko smo prišli iz sončne strehe ali pa iz netopoga zraka na, na sušenje s toplim zrakom, je pač prvič malo težje, ne upaš take vlažnosti gor voziti, zato je v bistvu tudi 2019 malo slabši rezultat. Kasnejša košna iz razloga, ker je v bistvu za nas, bom rekel tako, sušilna naprava ni, ni dopuščala takih količin spraviti pod streho, zato smo v bistvu večkrat kosimo in v bistvu, če imaš 2-3 dni, ne moreš pospraviti 10 hektarov v teh 3 dneh. Zdaj, to smo v letu 2020 izboljšali z večjih razlogov in sicer je prvo, kar je sušimo s pomočjo, s kosilnico s pomočjo zgnetilnika, kar nam omogoča v bistvu manj obračanja pa saj en dan prej spravila. Zraven tega v bistvu tudi koristimo zdaj usluge sušenja sena, ki ga baliramo in zdaj izvajamo košno tako, da ne vem, v bistvu pokosimo naenkrat 4 hektare, od tega 2 hektara pospravimo v lastno sušilnico, oziroma rinfuzo, sočasno pa 2 hektara zbaliramo pa pelemo v drugemu kmetu, ki nam v bistvu uslugo, uslužnostno sušibale. Tolk. Lahko naprej. Ja. 2020. 2020 smo se v bistvu mečken bolj že naučili, kar se tiče sušenja. Učimo se, sigurno se učimo. Mečken bolj korajžni smo že bili, v bistvu prej smo začeli na sušilno voziti, v bistvu prej tudi kosil, ker je bil vreme bolj ugoden, ker smo imeli kosilnico s gnetilnikom, smo lahko v bistvu drug dan že začeli not voziti, ta tretji dan smo zaključili. Tako da je v bistvu tudi bila višja vlaga, ki smo not prepeljali s tem, tudi v bistvu zdaj je rezultat boljše kvalitete. Boljše. Sigurno imamo pa malo težavo, ker se pravim, da vsega naenkrat ne moramo pospraviti in v bistvu pa je malo kompenziramo, no? Nekako in tak optimum, en optimum naredimo. Zdaj mi pospravljamo, tako kot ste že razložili, v bistvu prek teleskopa oziroma prek puhalnika pa teleskopskega razmetovalnika. Zdaj pa nas recimo, če je, tudi mi smo že kakšno, ne sicer 70% vlage, recimo kakšnih 40, 50 recimo ali pa 55 smo pa že prepeljali, s tem, da manjše količine pa prvi dan, pa v bistvu tudi malo ročno premetalno, s tem, da to je kar malo zoprn, ker je velik dela, no, ampak tudi se da. Zraven tega v bistvu tudi nimamo, mi imamo sušilno nekako kombinacijo smo delali, no, mi dogrevamo zrak s pomočjo peči na polena, ki ima moči tam 80 kW, en tak optimum bi pa bil nad 100 kW za naš tip sušilnice, oziroma za našo kubaturo, no. Tako da to je v bistvu vse skupaj malo, če malo upoštevamo, je pa malo malo prilagajamo, no. Ni en tak, okay. En tak ideal, ampak se pa približujemo, no, optimumu. V redu. Se vam zahvaljujem za pojasnila oziroma mogoče še rečete kako besedo glede izredno pomembne baze. Kar se tiče, ja? Ja, kar se tiče lucerne, pa v bistvu ni naša lucerna. To je pa od tega kolega, ki nam suši. Jaz sem od njega v bistvu lucerno tudi odkupil. Tlele se mi zdi, da gre za onzi drugo leto suši bale, pa v bistvu mu poskuse tudi dela, proba čim bolj svežo zbalirati praktično skoristi dan. Ali pa bom rekel, ne vem, danes, če je recimo praksa popoldan odkošena, mogoče enkrat obrnena ali pa ne, pa se poj pusti, pa v bistvu naslednji dan vlažna zbalira. Zdaj, verjeten je bila mečken, jaz kukor vidim, kukor jo krmamo kravom, verjeten mečken pre stara. Da, ja, vlaknina, no, kaže, pravim, ja. Delamo, tudi vlaknina ja, je 341, ja. Tako je, tako da v bistvu je bila stareča, je pa siguran težje, večji izziv recimo v balah sušitku, kar pa rinfuzo, to vsi vejo, ko se ukvarjajo s tem.
da je težko optimalno balo ali pa lih prav stisniti, da zrak pravilno gre skozi balo, da gre skozi balo, da ne zastaja kje, da ne ostaja kakšne kepe neposušenega, pa tako naprej. To so kar, bom rekel, kar proces učenja, no? Ampak dober. Tako. Smo na dobri poti. No? Smo tako. Se zahvaljujem tudi vam za vaš dodatni input in pojasnila. Zdaj pa poglejmo še rezultate zadnje kmetije. Govorimo o ekološki kmetiji Zadravec. Torej, pred nami so rezultati za leto 2019. Vzorčeno je bilo decembra 2019. Gre za vzorce, ki so bili različne kakovosti. Glede na priporočila lahko rečemo, da je sušina v optimumu. Vzorci so vsebovali od 86 do 24 gramov surovih beljakovin. Vsebnost vlaknin je nekoliko višja od priporočil, torej od 310 do 333 gramov. Zdaj smo že večkrat povedali, kaj botruje višje vsebnosti vlaknine, torej da je verjetno razlog tukaj tudi kasnejša košnja. Vsebnost pepela v vseh vzorcih je pod 100, mislim nekako, da signal, da ni prišlo, da kontaminacije krme. In pa seveda, glede na vse parametre, ki jih tukaj vidimo, je tudi neto energija laktacije nekoliko nižja. Ampak verjetno, zdaj ne vem, če je gospod Zadravec z nami, ampak verjetno bo sam tudi zadevo predstavil, da pa verjetno glede na njihovo tehnologijo, pa tako kot je že prej Žiga nam pojasno, verjetno ta energija zadostuje za krmljenje njihovih živali oziroma s tehnologijo reje, ki se ukvarjajo. Pa poglejmo še rezultate za leto 2020. Trije vzorci. Prva košnja, ki je bila izvedena v juniju, gre tehnologija košenja rotacijska kosilnica, potem vrtavkast obračalnik, potem zgrabljujejo z vretenastim zgrabljalnikom, sušenje na tleh in pa baliranje v okrogle bale, prav tako pa ne dosušujejo. In tukaj so zdaj rezultati za leto 2020. Vzorci lahko rečemo generalno, da so bili dobro posušeni in da so vsebovali več kot 860 gramov, kot so priporočila. Vsebovali so od 84 do 107 gramov surovih beljakovin. Tukaj glede na priporočila vidimo, da gre za nižjo vsebnost beljakovin. Seveda na drugi strani vidimo tudi višjo vsebnost vlaknine, kar lahko ponovno pogojujemo z nižjimi parametri beljakovin. Vsebnost pepela je ok in je v optimumu in kot sem že prej omenila, je tudi nekoliko seveda nižja energija, energijska vrednost te krme. Zdaj, tole so zdaj nekako do konca rezultati, pa še mogoče k besedi povabila dr. Jožeta Verbiča, če ima kaj za dopolnati, glede na to, da nekatera mnenja strani Kmetijskega inštituta še niso bila pripravljena, pa smo se jih sami nekako lotili interpretirati, pa bi še vas, dr. Verbič, povabila k besedi, če je karkoli še za pojasnati ali dopolnati. Ja, hvala lepa za besedo, a me slište? Slišimo. Slišimo. Ja. Hvala za lepo predstavitev, kljub temu, da sem imel že vse te rezultate proti v rokah. Sem pravzaprav zvedel kaj novega, nove poglede, zelo zanimivi so bili komentarji kmetov o tem, kakšno kakovost se nas so pridelali. V predavanju ste izpostavili sicer glede na različne namene reje, pričakujemo različno kakovost sena, ne, in še enkrat bi rad poudaril ta priporočila, ki smo jih gledali, so bila pripravljena za intenzivno rejo zahtevnih vrst živali, se pravi za goveje, pitance, drobnico v laktaciji za krave molznice. Tako kot so kmetje povedali, če gre za rejo krav dojel, so kriteriji pač drugačni in tudi v rejah krav molznice mogoče uporabiti nekaj krme slabše kakovosti oziroma slabše energijsko vrednostjo za presušene krave. Vesel sem, da vsaj na dveh kmetijah pri Odemsu in Napatu smo se srečali s senom izjemne kakovosti nad 6 megadžulov NEL,
Se pravi, to je zdaj energijska vrednost cena, ki je primerljiva s travnimi silažami, se pravi, zmerili, ki jih zahtevamo za kakovostne travne silaže. Torej, ta priporočila tukaj so bila na splošno zaseno postavljena, če govorimo o prireji senenega mesa in senenega mleka, bi lahko tudi to energijsko vrednost in ta merila postavili više. Skratka, nekdo, ki je specializiran za prirejo senenega mleka in mesa, bi moral dosegati podobno energijsko vrednost kot pri silažah. Kaj še? Ja, komentirali smo pri Apatu, je imel enem vzorcu samo 670 gramov sušine na kilogram, to ni noben problem, ne? Prav to je bilo ob spravilu nasenik, naseniku pa sušilnica. Ne? To je običajno, to je idealna vsebnost sušine. Seveda, če bi to spravil nasenik brez sušilnice, bi se ta krma pokvarila, ampak v tem primeru je to normalno. Tudi sicer 860 gramov ali pa saj 850 gramov sušine na kilogram za seno velja na skladišču, ko se ta vsebnost sušine stabilizira. Na travniku je zelo težko dosežiti sušino prek 800 gramov na kilogram, tako da je običajno, da ob spravilu tudi, če nimamo sušilne naprave, osebno sušine ob spravilu dobrih, recimo približno 800 gramov na kilogram in dokončno sušino na seniku doseže šele kasneje, ko se to nekako umeri. Zato je recimo pomembno, vsi stari seniki so imeli reže za zračenje, zdaj pri novih senikih nekateri na to tudi pozabijo, torej nad skupi sena na seniku moramo imeti tok zraka, da to vlago iz senika spravi ven. Torej, pri balah je to malo težavne. Kolega Kršinar je omenil, da namerava balirati nekoliko bolj sveže. Jaz mislim, da s tem ne bo kaj bistvenega pridobu. V njegovem primeru bi jaz baliral podobno kot do sedaj, bi pa to sušilnico izkoristil, da tisti zadnjih nekaj odstotkov vlage spravimo iz bal, ker za bale v Sloveniji težko dosežemo primerno vsebno sušine, na seniku je se izmenja ta vlaga v balah, pa lahko prihaja do kvarjanja. Skratka, tisti, ki balirajo, tudi če posušijo do konca, bi jim priporočal, da kljub temu te bale presušijo, preden gredo na skladiščenje. Ne mudi se, to je lahko čez 10 dni, čez 14 dni, samo da se jih malo prezrači, da gre še zadnja vlaga ven. Toliko, še enkrat hvala za predstavitev. Hvala, dr. Verbič. Lepo pozdravljen tudi z moje strani vsem udeležencem teh predavanj. Zadnjič sem že omenil, da bomo na naslednjih predavanjih nadaljevali z sušenjem sena. In predvsem se bomo tukaj osredotočili na različne principe sušenja in kako dejansko zagotavljati energijo za samo sušenje. Zadnjič smo si pogledali nekaj, lahko bi rekli temu tudi parametrov, na kakšen način načrtujemo sušilno napravo, na kaj moramo biti pozorni, ko se odločamo, ali sušimo bale, ali sušimo seno v razsutem stanju. Danes bomo pa zdaj najprej pogledali, kaj pomeni sušenje sena v razsutem stanju. To se pravi, to je sušenje sena v boksu. Osnovni princip sušenja sena v boksu je takšen, da vi v nek boks naložite krmo, spodaj je rešetka, ta rešetka mora biti primerno oddaljena od tal, da zrak lahko od ventilatorja potuje pod rešetko in potem skozi rešetko, skozi kup sena, pričemer odnaša to vlago iz sena in s tem seno suši. To je princip sušenja v razsutem stanju. Princip je enak, ne glede, ali mi postavljamo dodatno energijo. Torej, princip sušenja v razsutem stanju je enak, ne glede, ali uporabljamo dodaten vir energije, to se pravi sončno streho, toplotno črpalko,
ali biomaso. V vsakem primeru moramo doseči, da zrak preko ventilatorja potisnemo skozi rešetke in skup sena, kjer odvzame vlago. Zdaj, kako je sama sušilnica za razsuto sena, za sušenje v razsutem stanju izvedena, je odvisno dejansko od same prostorske situacije na kmetiji. Koliko ima kmetija sama prostora, kako ima objekte postavljene, ampak običajno se vedno priporoča, da če je le možno, da ima kmetija vsaj dva sušilna boksa, v katera se ta krma lahko naloži in kjer se v teh boksih suši. Zdaj, zakaj dva boksa? Zaradi tega, ker ste vi bistveno bolj fleksibilni pri samem sušenju. Že prej je omenil, mislim, da je Toni omenil, da je težava predvsem teh spomladanskih mesecih, ko so ta okna lepega vremena zelo oska in takrat dejansko želimo čim več krme pokositi v zelo kratkem času in spraviti na sušilno napravo. In če imamo mi dva boksa, lahko dejansko krmo navozimo v oba boksa in s tem povečamo zmogljivost enkratnega odkosa. Seveda to ne pomeni, da se bo potem krma v enako hitrem času posušila, kot če bi polovično količino pripeljali v en boks, ampak mi imamo krmo pod streho in lahko sušimo. Zakaj v dva boksa? Zato, ker višina vnosa v sam boks je omejena z možnostjo prepihavanja, to se pravi z količino vlage v senu, preostankom vlage v senu. Že prej je bilo omenjen, da če je zelo visoka vlažnost, potem je treba krmo prekladati, premetavati, da dejansko jo rahlamo, da omogočimo pretok zraka skozi to krmo na seniku. Zdaj tukaj le vidite en primer recimo sušilnice, ki ima tri bokse za sušenje. Ventilator je postavljen na začetku in potem preko kanala, ki je znotraj sušilnice, dejansko vodimo zrak v posamezen boks. Smiselno je, da mi dejansko ne delamo tako, kot so včasih delali, ko so ventilator postavljali in potem ventilator premikali od boksa do boksa, ampak da je ventilator na enem mestu in potem speljamo kanal, v katerem so lopute, ki jih ustrezno lahko premikamo, krmilimo in tako dejansko lahko potem usmerjamo zrak v tisti boks, v katerem želimo sušiti. Tako potem lahko brez težav uporabljamo princip intervalnega sušenja, to pomeni, da eno uro sušimo prvi boks, naslednjo uro drugi boks, pa potem spet prvi boks in drugi boks. Pri sušenju s kmetijskim inštitutom smo imeli en projekt, kjer smo tudi sušili lucerno in tam smo ugotovili, da če izmenično sušimo tam je šlo za sušenje bal, to se pravi, če izmenično sušimo, eno uro sušimo polovico bal, naslednjo uro naslednjo polovico bal, povečamo učinkovitost sušenja. Zato, ker v eni uri, ko bale stojijo, oziroma tudi, ko krma v seniku stoji, vlaga prihaja iz stebel v liste, ter se potem v naslednji uri, ko prepihavamo to krmo, lažje izloča prek listov in veže na zrak. Zato je potem sušenje nekoliko bolj učinkovito. Še nekaj splošnih zakonitosti pri načrtovanju sušenja v razsutem stanju. In sicer priporoča se, da je ventilator vhod ventilatorja oziroma vhod zraka v sam boks v vogalu zaradi zmanjšanja vrtinčenja zraka in enakomernejše porazdelitve zraka pod samo rešetko.
Potem seveda, če je možna kvadratna oblika, je to bolj ugodno samega boksa. Višina rešetke mora biti ustrezno visoka. Ker če je ta rešetka ustrezno visoka, potem se zrak enakomerno razporedi pod samo rešetko, tudi tlak, ki je potreben, da dejansko zrak potisnemo skozi kup sena, je enakomeren pod celotno rešetko in tako lahko računamo na enakomerno sušenje v celotnem boksu. Obstajajo neka priporočila za pretok zraka, to so že Švicari tam v 80-ih, 90-ih letih jih izdal. In sicer pretok zraka ne bi bil nekje med 0,07 metra na sekundo na kvadraten meter površine do 0,11 na kvadraten meter površine. Kubičnega metra na sekundo. S tem dejansko mi omogočamo dovoljšno količino zraka, ker če bi mi imeli prevelik pretok zraka, recimo 0,13, 0,14, potem dejansko je hitrost zraka skozi seno previsoka in nima zrak časa, da dejansko prevzame to vlago iz rastlin, kot bi jo lahko. In s tem dejansko zgubljamo potem na energiji za sušenje. Višina nanosa v sam senik seveda vpliva na upor, ki ga ventilator mora premagovati pri prepihovanju. Te padci tlaka se gibljajo nekje med 80 do 240 paskalov na meter, zato če imate vi senik visok 5 metrov, potem rabite tam vse nekje 1000 do 1300 paskalov, še nekoliko rezerve moramo računati, statičnega tlaka ventilatorja, da lahko sušite tudi ob kritičnih situacijah brez večjih težav. Seveda lahko greste skupaj tudi do 9-10 metrov, samo potem pomeni, da morate imeti zmogljivejši ventilator in pa, da seveda morate sušiti s pametjo. To se pravi, ne pomeni, da naložite 8 metrov naenkrat, ampak da naložite ustrezno višino glede na suhost, glede na sušino krme, ki jo pripeljete noter. Velja pravilo, da je nekako lahko največ 70 litrov vode na kvadraten meter v višini vnosa. To, če malo bolj plastično predstavimo, če imamo tam nekje 50-60% vlažnost krme, to znese nekje meter pa pol višine vnosa. Pri samem sušenju je treba biti pozoren tudi na izgube. Tukaj vidite sliko s termokamero, kjer se vidi, da so dejansko precejšnje izgube lahko toplote, tukaj govorimo z sušenjem z dogrevanjem, da precejšnje izgube lahko nastanejo na robovih, zato je treba biti pozorno, ko vi samo krmo zložite v boks, da potem greste še ob samem robu, ter preverite, če je ta krma res enakomerno zaklačena pri samem robu, da ne pride do uhajanja toplega zraka in s tem do izgube energije. Uporaba termokamer je seveda tukaj zelo dobro došla, potem je potrebnih manjkrat iti v sam senik, ker lahko s termokamero z roba ali pa z samega stropnega dvigala pogledate dejansko, kaj se v seniku dogaja in potem samo stropnim dvigalom preložite krmo na mesta, kjer pride do uhajanja toplega zraka. To je še posebej pomembno potem v mogoče naslednji dan, če recimo zvečer pripeljete noter, pa potem greste naslednjo jutro preveriti, kjer se lahko že ustvarijo posamezni tuneli, to se pravi posamezne mesta, kjer
je kar mazep že posušena in ta topu nevlažen zrak tam uhaja in seveda s tem zgubljamo na sami energiji, pa tudi tam na teh prostorih je manjši upor prehodu zraka in s tem tudi veliko večja količina zraka na teh prostorih dejansko pride skozi kup. Na ostalih prostorih, na ostalih delih, kjer bi se pa krma morala sušiti, pa je prehod zraka manjši zaradi večjega upora in s tem tudi potem slabše sušenje krme. Če imate kakršenkoli sistem dogrevanja zraka za sušenje, potem moramo biti pozorni tudi na izgube, ki se dogajajo, to se pravi izgube toplote. Največji vir izgub je ponovadi podlaga, to se pravi poden, običajno je to betonska plošča. Če je to betonska plošča na zemlji, to se pravi, da ni spodaj še nekih drugih prostorov, imate dejansko znotraj 40-45 stopinj nad ploščo, pod ploščo 15-10 stopinj in ta betonska plošča deluje kot toploten most. In tukaj vi izgubite lahko tudi do 8% energije. Zato je smiselno to spodno ploščo izolirati nekje 3 cm stiradura. No, nekaj težav pri sušenju sem že povedal, predvsem je pomembna ta neenakomernost oziroma pomembna je enakomernost razporeditve krme v samem sušilnem boksu, da zrak enakomerno prehaja skozi krmo na vseh delih. Zelo je pomemben pravilen vnos krme, lejte, ker če vi krmo pripeljete preveč krme na sušilno napravo, potem brez aktivnega sušenja, to se pravi, da boste spremljali, da boste z dvigalom prelahal krmo, mešal in tako naprej, boste težko posušili oziroma lahko pride potem do teh mest plesnenja. Drug problem je pa tudi prenizek vnos. Ker če boste vi na sušilno napravo pripeljali samo recimo 30 cm, potem bo v zelo kratkem času na posameznih mestih dejansko ta topov zrak prebil skozi to površino in na teh mestih bo potem velika večina zraka prehajala skozi krmo, na ostalih mestih se pa krma ne bo sušila. Zato še enkrat poudarjam, da je spremljanje nujno, da kljub najsodobnejši senzoriki je še vedno potrebno, da posameznik, to se pravi kmet, gre v sušilni boks, pogleda, kako se krma suši, na katerih mestih mogoče uhaja ta topozrak, je krma že suha, na katerih mestih pa se krma sploh ne suši. Ker če bi to hotel z senzoriko nadzirati, potem bi moral imeti množico senzorjev na površini boksa, s katerimi bi kontrolirali temperaturo in pa vlažnost izhodnega zraka iz te površine. No, sušenje bal. Princip sušenje bal je dejansko v osnovi enak, s tem, da tukaj pri sušenju bal zrak potiskamo skozi bale, zapravo po kanalu in potem ta zrak prihaja v posamezne bale in skozi njih, ter s tem odzema vlago iz sena v balah. Je več različnih sistemov sušenja. Mogoče bi tukaj nekako razdelili na tri sisteme. Zdaj, to desno vidite, to je sistem, to je kanadski sistem sušenja, kjer dejansko čez bale postavite kot nekakšne vreče, jih spodaj zatesnite, ter zrak v balo potiskate ali pa lahko tudi vlečete. Potem drugi sistem je italijanski sistem, to je ta sistem levo zgoraj, kjer bale ustavite med kanale,
kjer potem s pomočjo hidravlike te kanale skupaj stisnete in bale prepihujete iz vseh strani. Potem najbolj razširjen je pa ta sistem, kjer bale postavite na kanale in jih bale prepihujete spodaj ali pa vmes ustavite še vmesne obroče in tako lahko sušite dve bale, eno na vrh druge. Pri sušenju bal ena na vrh druge bi sam to poudaril, da tam morate biti zelo pazljiv, kako balo izdelate, da je res enakomerna, ker kaj hitro se lahko zgodi, da je bala na enem delu mehkejša kot na drugem in potem ta bala ne stoji na tem obroču, se začne nagibati in bala lahko iz obroča pade. V primeru recimo, da se bala nagne zvečer ali pa nekje sred noči, potem tukaj začne uhajati na tem mestu zrak izpod tega obroča in dejansko se vse ostale bale skoraj nič ne sušijo oziroma zelo malo, ker je tukaj ni nobenega opora in ves zrak uide. Zato je res pri tem sušenju bal ena na drugi potrebno bale ustrezno za to pripraviti. Zdaj, ventilatorji za sušenje bal morajo biti bolj zmogljivi, to se pravi, kaj to pomeni. Morajo dosegati višje tlake, zato je tudi poraba energije za sušenje bal nekoliko večja, tam nekje 20% minimalno moramo računati na večjo porabo električne energije za samo sušenje. Tudi statični tlaki, ki jih ventilatorji morajo dosegati, so tam nekje do 1700-1800 paskalov. Medtem, ko je razlika tudi med fiksnimi in pa variabilnimi komarami, govorimo o balirkah. Pri balirkah z fiksno komoro je ta statičen tlak manjši, zato ker je jedro manj stisnalo in potem večja količina zraka lahko prehaja čez to jedro. Pri balirkah z variabilno komoro pa dejansko mi lahko bistveno bolj nadziramo stisnjenost bale čez celoten premer bale in tako lahko potem dosežemo malo večjo, boljši izkoristek samega sušenja. Zdaj, je veliko različnih načinov izvedb teh kanalov, dejansko si tukaj lahko privoščite malo več kreativnosti, prilagajate prostoru. Poudaril bi sam to, da luknje, na katere postavljate bale, morajo biti ustrezno prevelike, ker če je premajhna, je učinkovitost sušenja manjša. Potem tudi obroči, ki so na teh luknjah, morajo biti ustrezno visoki, da se obroč dejansko zarije v balo in s tem prepreči izstop zraka takoj na spodnem delu bale oziroma zmanjša te izgube. Analite, vse te malenkosti nekaj pripomorejo k temu, da je potem sušenje bistveno oziroma učinkoviteje. Potem se uporabljajo tudi pokrove na vrhu bal, ki tudi pripomorejo nekje 10% k sami učinkovitosti sušenja. Tudi pri balah nastanejo toplotne izgube, to se pravi pri sušenju bal. Običajno se v teh primerih izolirajo samo kanali, predvsem ta stik spodnjega dela kanala z betonsko podlago, da tam zmanjšamo izgube toplote zaradi toplotnih mostov. Še ena pomembna stvar pri balah je ta, da vedno dejansko mora potekati transport bal v takšni poziciji, kot je prikazano tukaj na sliki, vertikalno in to zaradi tega, da ne pride do deformacij bal med samim transportom, ker bala je, pomembno je, da je bala enakomerno okrogla, da potem lahko enakomerno zapre tudi to odprtino na samem kanalu in še na ta način se tudi izognemo posameznim mestom, kjer bi prišlo do večje stisnenosti krme. Ker na teh mestih potem zrak težje prehaja skozi krmo,
kar pomeni daljše sušenje ali pa mogoče celo nastanek potem teh vlažnih mest, ki pa potem seveda splesnijo. Ker lejte, vi seno v reinfuzi lahko premečete, balo pa lahko samo obrnete. In lahko jo obračate, tako kar hočete, ampak če bo na nekem mestu krma preveč stisnjena na sami bali, jo ne boste posušili. Tam, to mesto ne boste posušili. Aha, mogoče še en podatek. Pri sušenju nekoliko bolj vlažnih bal, dejansko več kot 80% bal morate med sušenjem obračati. To se pravi, če je opihovanje samo iz ene strani. No, zdaj si pa pogledamo še tri načine dogrevanja. In sicer najprej seveda najcenejši in zastonjski vir toplote, to je sonce. Tega se bistveno premalo poslužujemo, mogoče zaradi nekoliko slabših izkušenj v preteklosti, ker so bili v preteklosti navodila za sončne strehe dejansko bistveno premajhna. Če mi hočemo vse doseči učinkovito sušenje sončno streho, je super, če imamo vsaj šestkratno velikost površine strehe glede na površino boksa. Zdaj kako, pa najprej si pogledamo princip, kako deluje zbiranje te toplote preko sončnega obsevanja. Tukaj lahko vidite streho, ne? In pod kritino so speljani kanali, po katerih zrak teče. In s tem, ko zrak se premika pod to kritino, se preko spodne površine kritine ta zrak segreva in na ta način dobimo potem topo zrak, ki ga ventilator sesa in upihava v sam bok za sušenje. Lejte, sončno obsevanje je seveda različno v različnih delih dneva. Tukaj lahko vidite en diagram, da je dejansko najvišje sredi dneva in takrat lahko tudi največ toplote iz tega dobimo. Ampak če čisto iz praktičnih izkušenj povem, nekje okrog 10. ure, če je lep sončen dan, nam lahko zadeva že se preklopi na sončno streho, pa potem tja do 5. ure popoldan, odvisno seveda od same lokacije kmetije. Seveda je pa ena slabost sončne strehe je ta, da seveda po noči in pa ob slabem vremenu ne dela. Zato za hitro sušenje, za sušenje večjih količin, dejansko si moramo potem, je smiselno, da si umislimo pa še nek drug dodaten vir energije, da predvsem v teh kritičnih trenutkih daljšega obdobja slabega vremena, večjih količin, bolj vlažne krme, lahko to sušenje sploh izvedemo. Zdaj, kaj vpliva na izkoristek sončne strehe? Ne, tam ste videli 1000 vatov na kvadratni meter, ampak dejansko mi lahko računamo samo nekje s 300 vati na kvadratni meter površine. Na to pa seveda vpliva predvsej sama kritina. Včasih je veljalo, da je seveda prozorna streha najboljša. In tudi tukaj, če pogledate 58% izkoristek, ja res, prozorna streha ima res dober izkoristek. Ampak to morate vi gledati na daljše časovno obdobje. Na časovno obdobje 20 let, 25 let. Kaj se takrat naredi s to prozornostjo? Ker pogoj za dober izkoristek sončne strehe, te prozorne strehe je ta, da je površina prozorna in da je pod to površino črna površina. In s časom bo tako se zmanjšala prosojnost, ko tudi spodna temna površina bo zbledela. In s tem nam izkoristek pade in izkoristek pade celo na nivo strešnikov, to se pravi 30-37%. Naslednja kritina, ki je nekak najboljša, tudi po mojem mnenju, je pločevinasta kritina. Ta ima največji izkoristek. Tudi sama toplota najhitrejš prehaja preko te pločevine na zrak.
In zaradi tega dejansko tudi sam priporočam največkrat, če je možno, da se uporabi ta črna pločevinasta kretina. Na sam izkoristek vpliva tudi orientacija strehe, na gib strehe, tukaj lahko vidimo, da je 20 stopinski naklon in orientacija proti jugu. Najboljši, ima najboljši izkoristek med tem, ko visok naklon in pa orientacija proti severu, pa najslabši. Ampak kljub temu, če imamo mi nek poprečen naklon strehe in neko poprečno orientacijo, lahko vzhod, zahod, lejte, mi smo še zmeraj nekje na 80%. Tako da a priori, če ni obrnena streha na jug, potem se ne gremo sončne strehe, jaz tega ne bi svetoval, ker recimo jaz imam na svoji kmetiji obrnjeno streho vzhod-zahod, 270 kvadratov in dobim dodatnih 14 stopinj. To se pravi, za 14 stopinj meni se greje zrak v lepem sončnem vremenu. Že prej sem omenil, da dejansko mora biti tam, je super, če je lahko šestkratnik površine strehe glede na površino boksa, da mi dobimo res dovolj toplote za samo sušenje. Izvedbe, kako so te sončne strehe izvedene, ki so zbirni kanali, ki zrak vleče v sončno streho, kako prehaja prek slemene, to je odvisno od same konstrukcije, načrtovanja konstrukcije, potem zračenja same kritine in to se dejansko vedno potem vidi na samo objektu, kaj je najbolj smiselno in tudi kako bi s čim nižjimi stroški za izvedbo te sončne strehe lahko zrak pripeljali do samega ventilatorja. No, vidite tukaj nekaj primerov, pločevinasta kritina, v tem primeru zrak vlečemo vzdolžno pod samo kritino in dejansko te letve, na katero se ta kritina pritrdi, predstavljajo že kanal, po katerem zrak vlečemo. Tukaj vidite zbiren kanal na koncu objekta, preko katerega potem zrak peljemo do samega ventilatorja. Še nekaj glede izkoristkov, oziroma ne izkoristkov, stroškov sušenja. Mi smo tudi s Kmetijskim inštitutom spremljali sušenje in pa stroške sušenja z različnimi načini sušenja in tudi z različno opremljenostjo. In tukaj lahko vidite en primer testov, ki smo jih izvedli. Sušenje s sončno streho, v drugi vrstici je prikazana vlažnost krme, ki smo jo pripeljali na senik, količina krme, to se pravi suhe snovi po sušenju in pa porabljena energija za to sušenje, to se pravi energija ventilatorja. Tukaj vidite zelo veliko odstopanje med prvim testom in četrtim. In tudi med prvim, drugim in tretjim. Lejte, ta razlika je zaradi tega, ker je prvi test je bil izveden na sušilni napravi, ki je bila popolnoma neoptimirana. Bistveno premočan ventilator je imela kmetija in pa ventilator nimal nobene regulacije, to se pravi, je ves čas dejansko sušil z maksimalnim pretokom zraka. Na ostalih izvedbah so bili pa ventilatori regulirani, to se pravi, da je sušenje potekalo z ustrezno količino zraka. Tukaj lahko vidite, do kakšnih razlik dejansko prihaja pri porabi energije, če ne sušimo s pametjo, ampak z močjo. No, naslednji princip dogrevanja je sušenje z biomaso. To je odprti krog sušenja, o tem sem že več zadnjič povedal. V tem primeru pač zrak dogrevamo z
z neko pečjo, lahko so to termogeni na fosilna goriva, lahko so termogeni na biomaso. Zdaj, kaj pomeni termogen? Termogen pomeni, da vi direktno z gorivom segrevate zrak. Da ne segrevate vodo, pa potem preko nekaj izmenjevalca zrak. To so termogeni. Seveda potem pri sušenju z biomaso se pa potem še uporabljajo različne peči na sekance, na pelete, kjer pa potem to vodo, ki jo segrejete, vodite v izmenjevalce, to pa je ta desni tukaj, spodaj, ki so montirani pri ventilatorjih in skozi te izmenjevalce potem zrak ventilator vleče zrak, ki se segreva. Tukaj vidite ta princip, ventilator vleče zrak skozi izmenjevalc, ki ga segreva in potem upihava naprej bodi si v kanal za bale ali pa v kup se na rinfuziji. Tukaj potomno vidite nekaj testov, ki smo jih izvedeli in spet razlika med prvim, drugim in pa tretjim testom, kjer je prikazan način sušenja in sicer prvi je bila to ista naprava, neregulirana, 140 kW toplotne moči in pa seveda tudi nereguliran ventilator. Dejansko je sušila brez kakršne kontrole do ocene, ko je kmet ugotovil, da je krma posušena. No, drugi in tretji test pa predstavljate regulirano napravo, kjer se je krma sušila glede na potrebe sušenja. Tukaj vidite, da nekje je padla poraba tako pri energiji za ventilator, kot tudi pri energiji za toplotni energiji za dogrevanje zraka. Nekje ocena, ki jo lahko damo, je to, da za eno tono suhe snovi potrebujemo nekje en nasuti meter sekancov, da jih 40% na vlažnosti posušimo na skladiščno vrednost. To je ena takšna orientacijska vrednost, katero lahko na hitrico zračunate, kakšno količino sekancov bi recimo vi potrebovali, da bi lahko krmo posušili, da bi lahko vso krmo posušili, ki jo imate na kmetiji. No in tretji način je pa kondenzacijska sušilnica. To pa deluje na principu toplega, na principu toplotne črpalke, kjer v toplotni črpalki zrak uhladimo, razvlažimo in ga potem ponovno nazaj segrejemo. Ta pa deluje v zaprtnem krogu, to se pravi iz boksa črpamo zrak nazaj skozi toplotno črpalko in ga potem ponovno suh in topav zrak upihujemo. Tukaj smo dejansko popolnoma neodvisni od zunanjega vremena, ne glede na dež, noč, lahko sušenje poteka. Zdaj, kako ta princip poteka? Lejte, sama toplotna črpalka je sestavljena iz uparjalnika, kondenzatorja, to so te lamelne površine, tukaj levo in desno, ter kompresorja. In ko zrak z ventilatorjem se samo skozi toplotno črpalko iz boksa. In ko zrak pride na uparjalnik, se najprej zrak uhladi. In s tem, ko mi zrak uhladimo, na lamelah tega uparjalnika se prične izločati kondenzat, to se pravi vlaga iz zraka. Ta razvlažen zrak potem potuje naprej na kondenzator, kjer pa se zrak ponovno segreje in na ta način dobimo potem suh in pa
topo zrak. Seveda za to uporabljamo električno energijo kompresorja, ki običajno so to različni freoni, plini znotraj, ki jih komprimira in potem to toploto iz uparjalnika prenese na stran kondenzatorja. Lejte se, to je isti primer kot hladilnik, ki ga imate doma. Ne? Znotraj je hladilnik mrzl, hladan, na zadnji strani hladilnika imate pa topla rebra. Samo da je tukaj pač sistem bistveno močnejši in bolj intenziven. Tukaj bi vam še pokazal, kako izgleda iztok vode. Lejte, to je iztok vode iz kondenzacijske sušilnice nekje, odvisno od moči, ampak od 1 litra do 3 litrov na minuto lahko pričakujemo te vode. Tam 1 liter je nekje 14 kW električne moči potrebne, 3 litre pa že potem gremo proti 30-35 kW. No in še nekaj rezultatov. Tukaj lahko vidimo sušenje s toplotno črpalko, porabo energije za sušenje s toplotno črpalko, nekje od 20 do 30, od 0,2 do 0,3 kilovatne ure na kilogram suhe snovi. Če pa uporabljamo poleg sušenja s toplotno črpalko še sončno streho, pa ta poraba energije precej pade. Dajte, ravno zaradi tega, ker mi lahko v tekom dneva sušimo z sončno streho, v večernih, nočnih in jutranjih urah pa s toplotno črpalko. Ali na ta način potem tudi zmanjšamo stroške sušenja in seveda sama krma je potem tudi hitrejš suha in s tem tudi povečamo potem zmogljivost same sušilne naprave. Hvala lepa za pozornost. Če imate kakšno vprašanje? Ja, Janez, ene par vprašanj je bilo tole, ki jih bom povedala. A, načetom. Ja, načetom. Gospoda Aleksandra zanima, če se da kje videti postavljeno sušilnico za bale. Apat je že povedal, da se pri njemu da videti. Imaš še tikično tako kmetijo? Recimo, Apat je, Peter ima primer za sušenje z biomaso, potem Marinka Rantaša v Lehničicih, Sveti Jurij ob Šavnici, ona ima dober primer sušenja z toplotno črpalko, tako da to sta ne dva taka, bom rekel, res dobra primera, kjer kmetje vedo tudi, na kakšen način je potrebno balo pripraviti za sušenje za sušenje. Ker tukaj je precej znanje in običajno cirka eno leto traja, da se kmet nauči, kako je pravilno potrebno balo stisniti, pripraviti, zato da jo potem lahko tudi ustrezno posušimo. Ok, hvala. Gospoda Andraža zanima, koliko centimetrov prostora mora biti med deskami in kritino za sončno streho, da je zadeva optimalna? Lejte, hitrost zraka v kanalih pod streho mora biti 4 metre na sekundo. Potem je pa potrebno preračunati glede na velikost boksa, pa glede na dolžino sončne strehe, kakšna je ta višina kanala. Poskušamo se približati tem urednostem, ampak če bi to pomenil, recimo, če imate vi špirovce, ki so 14 cm visoki, ustrezna višina kanala bi bila pa 8 cm, potem ne komplicirate, ampak dejansko obijete iz spodne strani in imate pač kanal visok 14 cm. Ker če bi vi potem želeli 8 cm doseči, bi morali dati še ene prečne letve in s tem bi seveda podražili samo izvedbo kritine. Poskušamo se pa približati tem 4 metrem na sekundo. Zdaj, če je hitrost zraka manjša, potem je izkoristek nekoliko manjši. Če pa vi greste na čest 7 metrov na sekundo,
hitrostjo zraka pod kritino, zapravo v teh kanalih, pa izgubite nekaj dodatne energije na ventilatorju, ker ventilator potrebuje nekaj več energije, da ta zrak vleče skozi te kanale in pa pretok in pa nekoliko slabši izkoristek je. Ampak gledajte, niso to, da vem, da bi zdaj rekli, da je pa to pol slabše, mogoče 5 do 10% recimo lahko izgubite tam toplote, več pa ne, če niso te hitrosti optimalne. Janez, jaz bi torej nekaj dodal, pač moje mišljenje, nisem zdaj to ful šel računati, ampak če je v bistvu višina pod kritino pač kanala, če je večja, recimo, od da, večja, da bi, da bi dosegel pač 4 metre na sekundu, to pomeni, da bo šel zrak počasne in se je v bistvu še bolj dogreje, je to res? Ne, ni to res. Ni to res? Ne, ni to res. Ni to res. Ej, Švicari so, jaz sem tudi tako mislil, pa sem ne, švicarske članke bral in oni so to prav simulirali. In so ugotovili, da je tam optimum pri 4 metrih na sekundo. Zato, ker če gre zrak hitrej, se seveda nima čas ugret, če pa gre prepočasnej, je pa potem tudi večji odvod toplote na spodnji strani. Aha. No, ampak ni v bistvu nič narobe, če je kak centimeter več. Boljš da je več, ko pa manj. No, tak. Ja, zato sem rekel, da ne bi tukaj kompliciral, da bi se bolj usredotočil na stroške. Na stroške, kakšni bi imeli, če bi zdaj komplicirali s tem, da bi prišli na to optimalno višino. Ok. Ok, potem imamo še eno vprašanje gospoda Roka. Kolikšna naj bi bila vlaga, da doseže skladiščno vrednost v primeru sušenja bal? Lejte, jaz sem zmeraj bale sušil na tam nekje 10%. 10 v povprečju. Zato, ker vedno so v balah še neka mesta, ki niso posušene in potem se ta vlaga znotraj bale nazaj porazdeli. Če boste vi balo posušil na tisto mejno vrednost, potem se lahko naredi, da se vam bo bala, ko jo boste odprl, nekoliko pokadila. Lahko pa tudi tukaj Peter pove, da Jan skobale zdaj že suši, na kakšno vrednost sušine on posuši bale. Ja, mi pač sušimo zdaj na sistemu, ko je v bistvu bala ena na drugo. 12 odspodi, 12 odzgori. Z umestnim obročem, pa od spodi kanal, tak da, ja, mi tudi v bistvu, sicer sem napisal, da pač načeloma ne bi se posušile po 14% vlage na vodnem vlagomeru, mi posušimo po 12, v večini primerov pa ja, tudi po 10, no, ker v bistvu, pač bolj, ko posušiš, ti tako pošli neke vlage se generira noter, pa se bolj, ja, ker prbal težko, a ne moreš, regulirati, ker določen del se bo bolj posušil, kjer bo več zraka šlo skozi, a ne, določen del se bo pa manj posušil. In ta vlaga se potem, tam, kjer je manj posušen, se porazdeli nekoliko na druge dele. Ok, še eno vprašanje gospoda Boštjana. Ga pa zanima v bistvu, kakšna sušina je še sprejemljiva za spravilo na kozovc, na klasičen, a ne? Lejte, jaz se spomnim še, da smo obkladali včasih. In če si ta prvi dan pelal noter, je znal na latah, mi smo rekli to lata, je znal na latah nekoliko splesnovat. To se pravi, da je po občutku, je bilo tam nekje med pod 45% vlažnosti. To se pravi, sušine med 45 pa navzgor. 30, 35 recimo. Ma mogoče še kdo kakšno vprašanje, da nam ga zastavi? Janez, 35% sušine ali 35% vlage? Ne, vlage. 30% vlage, ja. Ja, da ne bo ljudi mrve močli, pa je gor vlade zlagali. Ja, če se lahko glasim z vezi s kozovcem, ne, torej v kozovcu se da zelo vlažno posušiti, ne,
ko jaz ne se prej rekel 45 sušine, jaz bi mislil, da bi rekel 45 odstotkov sušine nekje je spodna meja. Seveda je pa pomembno, kako se noter zlaga, da je dovolj prostora nad to krmo do naslednje latene. To je ključno, da če je krma bolj vlažna, da jo manj razdelimo po teh latenih. Ja, ja, jaz, ko se spomnim, ko smo še obkladali, če je bila bolj vlažna, smo jo res bistveno manj dal, če je bila bolj zuha, smo pa bolj na basalno med obilati. A še večji, velikrat se je naredil, če je bila res zelo vlažna, da je tam na sami lati, na zgornjem delu late, da je lahko malo nekoliko se plesen pojavila, zato ker ni bilo pretoka zraka. Imamo še eno vprašanje, gospod Robi Strniša, kam in kako se pošlje seno v analizo? To lahko pošljete na Kmetijski inštitut Slovenije. Bo pa gospod Verbič povedal, kako je treba zapakirati pa kakšne količine. Ja, količina, pravzaprav mi za analizo rabimo zelo majhno količino, sena težava je v tem, da je težko reprezentativno vzeti vzorec zelo majhne. Zelo majhen vzorec, da je pa reprezentativen, tako da mi ta vzorec na to itak še dosušimo, zmeljamo in se tam stvari zanači. Če je to seno iz bal in ga vzamemo s sondo, ki zareže obala, recimo 5 cm premera, potem je lahko vzorček čist majhen 200 gramov, 250 gramov, sicer pa 600-700 gramov tam vzorca rabimo za to analizo. Zdaj, Klara, če lahko še jaz. Smo pa v okviru tega strokovnega dela, v okviru strokovnih skupin, pa tudi pripravili eno navodilo pravilnega vzorčenja in obstaja en tak filmček, pa ga lahko tudi delimo, mogoče, če ga daš na spletno stran, pa bo še recimo mogoče čist postopek sam prikazan, na kak način. Hvala, Alberta. Prosim. Če hočemo imeti učinkovito seneno prirejo, bodi si mleka ali pa mesa, dejansko moramo gledati na vse procese, ki se odvijajo od travnika pa do naših krav, do naših pitancev in eno izmed teh procesov je tudi sam krmljenje. Veliko smo se pogovarjali v preteklih letih, tudi prek različnih projektov, o sušenju, o tem, kakšno kvaliteto krme dobimo. Zelo malo smo se pa pogovarjali tudi o samem krmljenju. Kakor pa vidim, se pa tudi tukaj pri nas, ki imamo to seneno prirejo, postavljajo različna vprašanja, različni izzivi. Zdaj, v tej predstavitvi, ki sem jo pripravil, ne bom iskal odgovorov na posamezne probleme ali pa izzive, ampak bomo dejansko predstavili samo nekaj različnih načinov krmljenja, ki jih uporabljamo nekateri izmed senencev. S tem bi želel samo, da dejansko lahko vidite, kakšne načine uporabljamo, kakšnih rešitev se poslužujemo, pa potem lahko tudi razmišljate, kako imate sami izvedene stvari, s kakšnimi problemi se sami soočate. Sem pa prepričan, da bomo v naslednjih 2 letih na podlagi krmljenja sigurno tudi pri seneni prireji naredili korak naprej, ker že potekajo neke aktivnosti, da bi posamezne te izzive, s katerimi se soočamo, tudi na strokovni ravni ustreznejš naslovil. Pri seneni prireji se srečamo s tem dejansko dodajanjem močne krme. Kako dodajati? Ker če imate krmljenje silažo, imate vlažno silažo in se recimo, če krmite zmešano pri kolcu, se ta močna krma potem veže na to vlažno silažo. Potem lahko zalivate tudi z vodo ali pa z melaso po standardu za seneno
za prirejo senenega mleka in mesa je kakršnokoli močenje prepovedano. Ne, to se pravi, da tukaj že nastopen problem. Potem tudi vprašanje je rezanje krme, kako dolga krma. Tudi tukaj so strokovna mnenja različna, tudi prakse v tujini so različne. Potem se srečamo seveda z različno kvaliteto krme, kot je že prej bilo ugotovljeno, imamo dobro krmo, imamo slabšo krmo in zdaj kako zagotoviti, da bojo živali dejansko ustrezno preskrbljene in pa da bomo mi to krmo tudi lahko, ki jo na naši kmetiji predelamo, ustrezno porabili. Je pa ena zadeva še, ki dejansko v večini, ki krmijo silažo, kdaj tudi povzroča probleme, segrevanje krme. Lejte, tega problema pa pri krmljenju s senom nimamo. To pa seveda lahko izkoristimo na drugi strani, da krmo lahko pripravimo za več dni naprej. A ne? In s tem se odpira tudi malo bolj večja možnost avtomatizacije na daljše časovno obdobje in tudi nekoliko manjšo obremenitev kmetov zaradi samega krmljenja. No, zdaj si pa pogledamo nekaj primerov kmetij in sicer najprej pogledamo kmetijo Ovsenik. Kmetija Ovsenik ima krave molznice, že prej ste videli kvaliteto njihove krme. Zdaj, za krmni obrok imajo seno, potem lucerno tudi uporabljajo, v poletnem času dovažajo svežo krmo in pa dodajo različna žita. Krmo polagajo ročno, trikrat dnevno in tudi močna krmila polagajo ročno v več manjših obrokih. Zdaj bi pa prosil Gregorja, če se nam lahko priključ, in nam bo on sam razložil svojega vidika, zakaj dejansko imaš takšen način krmljenja, kaj so prednosti in slabosti tega krmljenja, ki ga ima sam, to zaprav, kaj on sam vidi pri vsakodnevnem delu. Ja, dobar dan, lepo zdrav še enkrat. Ja, kar se tiče našega načina krmljenja, je v bistvu bil en tak čist enostaven prehod iz silaže na seno. Mi smo v bistvu že čas nad hlevom, ki na slik gor imeli dva boksa. Te dva v bistvu uporabljamo tudi še zdaj. V teh dveh v bistvu sušimo razliko v balah, kot sem že prej rekel. In v bistvu iz boksov, refuzo, seno zaenkrat ročno mečemo v bistvu skozi take lukne direktno na krmilno mizo pred jasli. Pa pa to ročno polagamo kravam. Zdaj krmo v bistvu imamo mi, bom rekel, različne kvalitete. Mi v bistvu z senom nismo samo oskrbni, zato smo primorani nekaj tega sena tudi dokupiti. Težko je kupiti, bom rekel, seno kvalitetno oziroma enake kvalitete, recimo, kot ga dosegamo mi. In se tle v bistvu soočamo z eno težavo, ki v bistvu gre za različne kvalitete sena pa tako naprej. No. Tako da v bistvu ja, mi smo, bom rekel, da imamo en tak enostaven način, konzervativen način, ki pa v bistvu ima, bom rekel, zaenkrat imamo več negativnih lastnosti, kot pa pozitivnih. No. V bistvu je malo zahecena pozitivna, je ta v bistvu manjka mehanizacije, manje okvara, ne, manje stroškov kot takih. Gre pa za kar dosti ročnega dela, dnevno ročnega dela in recimo prva stvar je v bistvu ročen izmet iz senika, ki ti vzame vsak dan, ne vem, 15 minut recimo. Pa je pa polaganje ročno tudi kravam. Ja, dobro. Na srečo je seno dost lahka stvar, tako da ni problem, že mojih otroci ga znajo zraven poriniti. Bolj je pa problem, to, ko v bistvu treba to večkrat dati, pa še mi se, glede na to, da imamo to krmo v bistvu vsaj dve ali pa tri različne,
jih probamo malo mešati. To pa zgleda tako, da vržemo, ne vem, najprej eno, pa čez nekaj časa drugo, pa čez nekaj časa spet tretje. In pa se pojavlja problem, ker krave itak dobro vejo, ko je dobro za njih in tisto dobro hiter požrajo, tisto slabo pa prebirajo oziroma zavračajo. Ampak dobro, tak način krmljanja mi zaenkrat imamo za teh naših 15-16 krav, zaenkrat pač do ene mere gre. Razmišljamo pa tudi v smeri, da bi v bistvu to, so to krmo na nek način zmešali v krmilno-mešalni prikolici, to pa je v bistvu že z razloga, največ v bistvu zaradi tega, da bi ozrezali, predvsem pa tudi to recimo, da bi zmešali, da bi recimo, ne vem, če mi dokupimo, ne vem, 10% krme, ki ni, ne dosega take kvalitete, pa recimo, da vnesemo vlaknino, bi jo nastavno zmešali v voz, pa v bistvu cel let bi bil obrok lahko enak. Po let imamo v bistvu tudi ta letni obrok, kar pomeni, da dovažamo svežo travo. Zdaj, zakaj jo dovažamo? Mi imamo kmetijo sicer 2 km ali pa kilometr pa pol preč od večine teh naših travnih površin. Je pa velika težava, ker je izredno prometna cesta v mest, tako da v bistvu kakšen prehod živali je onemogočen. Možna varianta bi bila, ja, tako kot je recimo Toni Kukenberger, možen na paši, pa pri nas v bistvu zaradi narave dela zaenkrat odpade, zato ker so v bistvu z ženo enostavno sama s 5 otroci. Velika večina kupcev prihaja v poznih popoldanskih urah, tudi v bistvu večernih, ko smo v bistvu pri teh upravilih v hlevu, tako da v bistvu je zame kar fajn, da sem doma, da lahko takrat čez potoma kaj prodam. Zato v bistvu dovažamo. No, zdaj, problem malo pri tem dovaženju, pa tudi to v bistvu, da je težko zagotavljati skozi isto kvaliteto te sveže trave. Pa pri nas gre v bistvu tudi zaradi, kar se časa tiče, v bistvu tudi to problem ne moreš biti na dveh koncih ali pa na treh, ne, na naenkrat, včasih se je pojavil recimo tudi problem, ker je recimo ne tako, ki je bilo lani, daljši deževno na obdobje, ki moramo dobesedno prekinti dovoz te krme, zato ker je lahko zdovažene več škode naredimo kakor dobrega. Tako da, kakorkoli, no, na nek način razmišljamo v bistvu, da bi tudi to dovaženje, čeprav je cenej, čeprav je pašana je cenej, pa v bistvu sveža krma cenej, vse ne recimo to upustili, pa vse posušili, pa cel let krmali v bistvu samo suh obrok. V danih trenutnih življenjskih situacij v bistvu bi bilo to za nas, bom rekel, tako taka najbolj enostavna rešitev, no, kar se tiče dela in vsega. Gregor, kaj se ti pa zdi recimo največji tak izziv ali pa problem, ki bi ga mogel rešiti pri tej senini prireji, pri temu krmenju? Ja, tako, kot si delno že prej omenil, a ne, eno je recimo... Eno je v bistvu to, da je, ko enkrat krava proba dobro krmo, slabše neče več vzeta. Ne? To se pravi, da vsakmu primeru v bistvu to na nek način zmešati ali pa zagotoviti, da je to stalen obrok, da ni enkrat tak, enkrat drugačen, da ni zjutraj ali pa, ne vem, ob 7 je tak, ob 9 spet nekaj drugega, recimo, to je prva stvar. Drugo je recimo, ne vem, da ni prevelika količina krme naenkrat v jaslih, ker jo krave oslinjo, ovohajo, pa v bistvu zavračajo. Gre pa v bistvu tudi tretja, pa pol so pa v bistvu tudi močna krma. Ne? Tako, kot si prej omenil, recimo močno krmo je težko zmešati, preveč naenkrat ne smeš dati, tako da mi imamo v bistvu pripravljen, sem zaštartal, nismo ena stara zadeva že vlaufana, recimo ta krmilko, ki nam bo omogočil recimo, da je v bistvu večkrat na dan v določenih intervalih, recimo po obkrmilni mizi, pa kravam položil določeno manjšo količino močne krme. Hvala, to... Gre, da si delil z nam te svoje misli. Tudi ki vidiš te izzive. Verjamem, da bo kdo izmed poslušalcev lahko kakšne ideje, črpal iz tega in tudi kaj izboljšal na svoji kmetiji. Hvala lepa, pa bomo potem še na vprašanje, bi pa potem še odgovarjali na koncu te predstavitve. No, zdaj bi pa še Tonija povabil in sicer kmetija Kukenberger. Tukaj ne bi nekako kmetijo opisoval, oni imajo krave molznice. Oni krmijo popolno krmno mešanco, to se pravi za vse krave enako. Vključno z
močnimi krmili, se pravi močne krmila dajo v mešalno prikolico, nekaj manjši del pa dobijo tudi na mozišču. Poleti so krave na paši in tudi v poletnem času imajo krave na voljo to popolno krvno mešanco, pač kolikor jo želijo. Zdaj pa Toni, a se mogoče slišimo? Ja, evo. Toni, zdaj bi te prosil, da nam bi še ti povedal, ki vidiš dejansko prednosti, slabosti tega načina krmljenja, ki ga imate zdaj, pa kaj so recimo tisti največji izziv, ki se ti zdi, da ga moraš nekako rešiti v tej seneni prireji pri krmljenju? Ja, pač pri nas je tako. Jaz sem probal tudi to krmljenje na daljšo, res. Samo sem prišel do zaključka, da če hočemo dobro zmešati koncentrate in pa osnovno krmo, enostavno ni druge možnosti, kakor da jih krmimo z kratkorezano krmo, ker če daš prežrekovalcem različne komponente obroka, sploh če imaš recimo koncentrate na malo obroku razdeljene, se pravi daš, ne vem, dva obroka po 2 kg ali pa več, to ni vredno. Problem so nihanja pH-ja v vampu in temu se je treba izogibati. No. Jaz tudi vidim, pač kar imamo v bistvu to mešalno prikolico in krmimo ta polni obrok, smo tudi pač boljše rezultate dosegamo, proizvodne, plodnosti, ni to samo proizvodna. Marsikdo pravi, če bo proizvodna zrasla, bo plodnost padla in tako naprej. Pri nas konkretno, si lahko povem, dosegamo preko 8000 kg mleka v standardni laktaciji, zrjavo pasmo in dobometalitvama med 360 in 370 dni. Tako da tudi to se da čist lepo doseči s cenom, oziroma s seneno krmo, pa se pravi osnova je travinje pa žita za dopolnitev. In zdaj mogoče en vidik, kaj je tukaj slabše, je to, da je malo večji strošek. Ne? Pač prikolico je treba imeti. Mi imamo sicer Kinan mešalno prikolico, ki rabi zelo, zelo malo moči za pogon in zelo hitro zreže. Namreč pri recimo vertikalnih prikolicah je problem to, da ne moreš hitro rezati, ker so noži preveč stran od proti nože in to rezanje poteka zelo počas. Pa tudi več moči rabiš. Pri Kinanu je sicer slaba stran to, da je rabiš malenkost več volumna, zaradi tega, ker se krma nič ne tlači. Ampak jaz ta sistem bom obdržal in sem v bistvu zadovoljen z njim. Naslednja kmetija Kršinar. To je ekstenzivna kmetija, redijo krave dojilje, koze ter še, mislim, nekaj drugih živali. Zdaj, oni so tudi sistem prilagodili temu načinu reje. Ročno pokladajo krmo v krmilnik enkrat na 3 dni. Po zimi je seno v obroku, poleti se živali pasejo in v jesenskem času jim dodajo tudi seno po potrebi. Močno krmilo pa dejansko pokladajo samo teletom. Žiga, a si z nami? No, Žiga, zdaj bi še tebe prašal. A te lahko samo popravi, ali se? Ja, ti kar popravi. Jaz Ja, v krmilnik dajemo na 3 dni s itak traktorjem okrogle bale, a ne, ker drugega nafutramo. Tako da imamo mi v 3 dneh s krmljenjem dela, da veš, 10 minut mogoče, ne. Ampak nam to optimalno funkcionira, zaradi tega je pa res treba imeti krmo zrezano, ker če najo kraje ven vlačijo, pa treba je, če je velika bala, ne, mi delamo to take 160, pa je treba potem okoli roba malo odmetati, ker če ne gre ta krma praktično umestila, ne, vzenač. Močna krmila bomo, mislim, letos bomo prvič probali na paši dodajati tudi valeno koruzo, sicer to še nismo nikoli probali, ampak nas je merala, recimo, klavna teleta sem imela pri 7 mesecih starosti 130 kil hladne polovice, tako da se mi zdi to dober rezultat, ampak sem rekel, bom videl,
letos bomo poskusili, pa če bo to res potem dal še nek rezultat, bomo to delali tudi najbrž naprej. Ja, čaki, kaj si še hotel? A ja, koze, ja. Ja, ja, imamo pa tudi kar precej kosa, ne? Zdaj jih je okoli 100, tako da je, rabimo kar precej krme, tudi mi nekaj dokupimo. Se pa posrečavamo z podobnimi problemi, kot kar že prej rekel Gregor, da je včasih lahko ta kupljena krma problem. Tako da delamo na tem, da bomo tudi malo povečali proizvodno naših travnikov, da bomo vso krmo doma pridelali, no tudi zaenkrat jo nismo dosuševali, zdaj bomo pa najbrž se tudi tega lotili, ker je razlika, no, sigurno je. A vidiš še kakšen drugi izziv, recimo pri tem o tvojemu principu, ki ga imaš za sam krmene, ki bi ga moral rešiti, recimo, še v naslednjih nekaj letih? Ja, če bi povečal, trenutno je 8 krav, ne, za 8 krav je en krmilnik dost, če bi pa povečal, ne, bi pa mogel nek sistem pogruntati ali na dva krmilnika ali nekaj drugega, ker se lahko pojavi, da potem ta šipke dobijo samo slabo krmo, ker vemo, da krave previrajo, a ne, in one, ki so najmočnejše, pridejo tja, da boljš preberajo ven, pa pa sam še slabo ostane. Ne. Tako da to je ena tak vidik. Ampak se pravim, zaenkrat super funkcionira, krave so lepe, zato tudi nič ne dodajamo. To se mi zdi en tak izziv, no, pa pri nas v hribih se ste prevideli, kakšne rezultate imamo, da bi mogoče, mislim, smo 4,7, 4,8 zadovoljni, bi pa radi mogoče dvignili kvaliteto zaradi kosa, ne pa zaradi mleka, da bi tudi malo potem krmil kozam, to ne bilo treba pa mogoče koruze dodajati tok in tako naprej. Super, hvala Žiga za ta tvoja mnenja, pa če lahko se ostaneš še na koncu kakšno vprašanje. Ja. No, zdaj smo pa na kmetiji Petra Apata. Ta kmetija ima pa tako molznice, dojilje in tudi vole. Krave molznice imajo v zimskem času seveda seno, v jesenskem času tudi pašo, medtem, ko voli po zimi seno, v poletnem času pa dojilje seveda jih pa pasejo. Zdaj krmo pokladajo ročno, zjutraj in zvečer med molžo, ter tudi seveda ročno pokladajo močna krmila. Peter, si na drugi strani, se slišimo? Evo, jaz sem. Najprej te moram Janez tule okregati na tale slika, na desno je še prednji smo začeli sam seno krmiti, tako da pač vidi se mene, pa sina, pa očeta, ampak to ni dejanska slika realna, bolje ta na levi strani zdaj. Vidim, da imaš nek sodoben pripomoč za krmljanje v rokah. Ja, to je čist nove vile sem kupil, čist nove, tako da se da dobiti nove vile za seno. Ni problema, muta, štruci jih dela, tako da vse se da dobiti. V glavnem, ja, pri nas v bistvu imamo vezano rejo. Trudimo se v bistvu zdaj drugo leto z seneno prirejo. Zdaj pri nas v bistvu krmo razrežemo z pač prikolico, nakladalno prikolico, nekje na 10 cm, tist, kar imamo pa v obalah, pa dejansko ne razrežemo, ampak dejansko smo pogruntali, da če je krma oziroma seno dobre kvalitete, ni važno razrezana ali ne, krave vse požajo. Je pa res, da pač trenutno smo na mlečnosti okrog 6500 litrov, nekatere par pač posameznic v hlebu je tudi v bistvu preseglo 8000, ampak je dejansko ugotavljamo, da je zdaj trenutno se še učimo in je predvsem problem management, pač presaševanja, pa potem v bistvu štarta v laktacijo. Močno krmo polagamo ročno, zato, ker so pač krave privezane. V bistvu krmimo dvakrat na dan, ampak v bistvu to je zjutraj in zvečer, pač med molžo, ampak je to v bistvu vsakokrat krave dobijo v bistvu po dvakrat krme.
smo pa v bistvu pogruntali, ker tudi načeloma, če vso krmo, vso seno v bistvu posušimo do vrhunske kakovosti oziroma pripravimo do vrhunske kakovosti, se spoh, če bi krmili sam recimo pač drobno oziroma otavo pa otavič pa te drobno seno oziroma suho krmo se kravam pač ustavi in nehajo žreti, zato v bistvu mi dodajamo eno četrtino krme pač pustimo, da je pač malo bolj zrela oziroma bolj stara in tisto dodamo v bistvu drugo rundo zjutraj, pustimo tist pol čez dan, res da niso glih najbolj navdušene, ampak čez dan jim pač dvakrat, trikrat prislonimo v jasli in pač do zvečera po večini to pojejo, zvečer pa dvakrat dobro kakovost oziroma vrhunsko kakovost pa vse pojejo, v glavnem tako, da jim tudi spodbujamo delovanje vampa. Zdaj, hribovska kmetija, ja, v bistvu imamo polovica je v hribih, nekaj imamo tudi v ravnini. Smo pa tudi v bistvu turistična kmetija, kjer ljudje oziroma predvsem gosti so takoj opazili razliko, ko smo prišli v bistvu silaže na seno. Najprej so se nekaj mest čudili, kaj je narobe z našo kmetijo, pa si pa jih vprašam, kaj pa bi to kaj narobe. Pa vas nič ne smrdi. Ne v to mislite, v bistvu pač ne voha se več silaža. To je definitivno res. Zdaj, krmni obrok za pač v bistvu za krave je celotno sezono oziroma celotno leto je po večini seno. Gre v jeseni v bistvu po zadnji košnji tudi na pašo, ampak v bistvu bolj na sprehod, ko pa v bistvu za resno krmljenje. Je pa čez leto tudi pripeljemo kdaj kak prilast, spušči kako v tako pač malo bolj čudno vreme, da pač na tak način pokusimo stvari, ko dejansko bi mogoče pol stare ratale. Za dojilje, pa za vole, pa za mlado živino je pa v bistvu, ker imamo tudi certifikat za seneno meso, so itak pač po zahtevah certifikata morajo biti vsaj 120 dni na paši, v rasni sezoni in se dejansko od aprila do konca novembra so te živali na paši, po zimi pa dejansko jih krmimo senom, pa pač neke močne krme. Na paši v bistvu jih ne dokrmljujemo, edin, kar jim dodajamo, so pač taj mineralni vitaminski dodatki. Tako da, to je to. Kakšen imaš kakšen izziv, recimo, kaj se ti zdi, da je največji izziv, ki bi pri tvojemu načinu krmljenja zdaj moral še rešiti? Pri mojemu načinu krmljenja, jaz mislim, da zdaj v bistvu, da smo kar v bistvu pri tem načinu reje kar v bistvu doterali oziroma nagruntali, na kak način ne bi krmili. Tu zdaj recimo, ko gre pač ta seno, lansko seno pač proti koncu, smo tudi pogruntali, ker nimamo več toliko v bistvu te starine, da je pa v bistvu bolj na površje prišla zdaj prva košnja, če damo malo večkrat prvo košnjo, ko je pač malo bolj velika trava, malo bolj pikasta, da pač uporabim to, tudi v bistvu polagamo to v bistvu starino enkrat na v bistvu osno obroko, v bistvu vsak drug dan dobijo en del tega, ostalo pa dobro in je krave zelo solidno mozejo, dele je pa pol v bistvu pač želja, da ko bomo pač urejali hlev, da gremo na prosto rejo, pa pač v bistvu še to nadgradimo. Čeprav je to v bistvu to krmljenje v bistvu bistveno fizično lažje, ko pa recimo prej koruzno silažo pa travno silažo, tako je že rekel Gregor, je v bistvu kar hiter se zadeva naredi, tudi mama je zadnjič pač po dolgmo času šla spet v hlev pomagati očetov, ko smo mogli nekje bili in je reklo, mi smo bili ful hitri fertik, zdaj ko pa preko smo mogli se pač to travno silažo razkopati pa zadevo v bistvu pač svurati šajter go noter pa vse skupaj, tako da v bistvu je tudi krmeni na pameti. To se pravi tudi en pozitivno učinek zdaj pridelal.
Ja, ja, je tudi, pač fizično je manj naporno. Zdaj, mi imamo pač tudi to grajfer oziroma stropno dvigalo, tako da v bistvu, ker me iz, iz cenika dol je v eni minuti pač daš v bistvu za, za dva obroka dol in je to pač tudi bistveno manj napora za, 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 za človeka. Super, Peter, hvala lepa za, za te tvoje izkušnje. Janez? Ja? Eno vprašanje še za Petra je glih na četu, da bo zdele, ki se gorli gorno, da se odgovoriš. Si mogoče izračunal, koliko je lastna cena telenega mleka? Lastna cena čistek, bom po pravici povedal, da bi si šel računati, ne, ampak mi ga pač dajemo mlekarno Celeja, kjer je dodatek 6 centov po litru zraven, tako da v bistvu trenutno dobivamo plačanega okrog 39-40 centov na liter. Si želimo, da bi bilo pač v prihodnosti tudi več. Je pa tudi v bistvu način sošenja, ko smo ga zdaj v 2 letih tudi izpopolnali, pa porabili smo dejansko v lanskem, oziroma v letu 2019 smo porabili več kot 100 kubikov sekancev za sošenje, recimo, ne vem, 160 ton sena, v lanskem letu pa v bistvu med 70 pa 80. Tako da dejansko je tudi ta gnetilnik veliko pripomogel, tako da v bistvu je čisto odvisno na kak način pač pa sošenje. Pa tudi zdaj smo postavili v lanskem letu sončno elektrarno, tako da v bistvu tudi strošek elektrike načeloma ne bi smel biti več tako velika. Ne. Kmetijo Mirkota Bizanta, to je pa ena izmed kmetij v, v seneni prireji, ki pa dejansko imajo samo bale, to se pravi, imajo samo suhe bale, brez rinfuze, krmo mešajo mešalni prikolci, režijo na nekoliko daljšo dolžino in to krmo polagajo na dan in pol na krmilno mizo. V poletnem času je seno, v zimskem času in paša, v zimskem času pa seno. Močna krmila pa dozirajo prek avtomata. V glavnem, ko smo se z Mirko tam pogovarjali glede krmljenja, je to povdaril, da se mu zdi pomembno, da je res ta krma različna. On tudi meša različne košne med sabo v mešalnem vozu in to dejansko poje živalim do polaga na krmilno mizo. Večkrat čez dan tudi krmo prisloni, se pravi, da nekoliko krmo poravna, da s tem živali spodbudi, da zaužívajo večje količine krme. Poskusil je tudi glede dodajanja močne krme v, v mešalno prikolco, ampak glede na to, da je res nekoliko daljša, se mu ta zadeva ni obnesla. Dobro, v redu. Potem pa še kmetija Kosec. Te kmetija Kosec je pa usmerjena v prirejo mesa. Imajo krave dojilje teleta in pitance, zelo velik poudarek imajo na paši, krme krave dojilje dobijo v zimskem letu, v zimskem času seno, poleti so na paši, teleta po zimi in pitanci prav tako po zimi seno, poleg tega jim pokladajo tudi močno krmo, pitancem dvakrat dnevno, teleta jo pa imajo na voljo preko krmilnika. Ravno tako tudi na paši. Zdaj, živali imajo možnost dostopa do suhega sena, tudi v času paše, tako da krmo pokladajo dvakrat dnevno zjutraj in pa, in pa zvečer. No, Boštjan zelo poudarja pomembnost paše in ustrezno preskrbo živali preko paše, zato tudi veliko pozornost polaga na, na temu, kako je paša vodena, da je čredenje ustrezno, da je ustrezno hitro živali prestavlja
po čredinkah in da so seveda same čredinke ustrezno velike. No, leti, zdaj bi pa predstavil še naš način krmljena, pa težave, s katerimi smo se soočili. Tako kot so že predhodniki povedali, je velik problem ta neenakomernost kvalitete, ker je določena krma boljše kvalitete, določena pa bistveno slabše in potem pride do prebiranja. Zdaj na naši kmetiji smo uredili avtomatsko krmljenje preko trakov. Slika levo kaže dozirno mizo, na katero miza dva do tri dni lahko naložimo krmo v različnih slojih, recimo spodaj seno, potem sreda notava, zgornji del pa potem ali tudi seno ali pa tretjo košno, odvisno od količine krme, ki jo še ostane v boksih. Potem ta krma se dozira na doziren trak na srednji sliki, ki gre na trak na krmilni mizi na levi sliki. In tako živali krmimo v več ciklih tekom dneva in pa tekom noči. Seveda zagotavljamo potem tudi najmanj 3 do 4 ure počitka brez krmljenja. Zdaj, zakaj toliko ciklov? Nekako toliko ciklov smo zoptimirali zaradi ravno te neenakomerne razlike v kvaliteti krme. Ker če je bila količina krme prevelika in pa prekratke časovni intervali med cikli, je potem bistveno več krme ostajalo, predvsem tiste slabe krme. Zato, da smo potem uspeli vso stvar uravnovest, smo prišli na teh 6 do 7 ciklov. Zdaj samo mešanje krme se pač izvaja v tej dozirni napravi in pa glede rezanja, krma je razrezana z 12 noži, to se pravi toliko, kar jih ima sama nakladalna prikolca in to je tudi tisti maksimum. Močna krmila pa dobivajo na avtomatu. Zdaj, kaj bi bilo tist, kar bi nekako izziv, recimo, ki ga vidim pri temu načinu krmljanja, je vsekakor zagotoviti mogoče, da v začetku cikla je manj prerivanja pri samih jaslih, to se pravi, da tiste dominantne krave ne spodrivajo tistih, ki so v ozadju. Recimo to vidim, kaj je en tak problem in to zdaj rešujemo na ta način, da takoj po molži se krave zaklenajo v te krmilne pregrade in dejansko potem res, kar se tiče tega začetnega cikla, krmljenja to zelo poteka brez problemov in tudi krave nekako enakomerno dobijo svoj del na krmilni mizi. To je nekako tak izziv, ki ga moramo rešiti, seveda pri tej kvaliteti in pri tej razliki v kvaliteti med posameznimi vrstami krme, ki imamo na kmetiji. Toliko sem pripravil glede tega krmljenja. Lejte, to so bile res praktične izkušnje, ki jih imamo mi, ki se ukvarjamo, ki imamo že to seneno prirejo, ki jih seveda vsak na svoj način z svojimi možnostmi rešuje. Gospod Marjan Šajtegel, zanima ga, pri njih so začeli silažo približno pred 60 leti, zdaj pa 10 let samo paša in seno. Travniki imajo praktično na dvorišču površine 2 hektara. Nimajo sušilne, sušijo na tleh v travnik naenkrat. Na skednju imajo 150 kvadratnih metrov tlorisa, površino za razmetati sena. Dno je les, deske. Betona ni nikjer. Zanima ga, kakšen procent vlage je lahko v krmi, ko ga skladiščimo v skednju. Pobirajo ga tretji dan. Sušijo samo seno in otavo, ostalo popasejo. Občasno
Ne, obračamo koliko se pač da počasi. Na kmetiji imajo 2 kravi dojili in 15 ovc. Lejte, glede skladiščne vrednosti nekje 13%, od 12 do 14% ne bi nekako bilo še te vlage, ki je v senu, ko se krma naseniku skladišč. Seveda je pa to zdaj odvisno od površine. Zdaj, če jaz spet malo pogledam nazaj, ko še nismo imeli sušilne naprave, smo večkrat krmo prepeljali na senik in jo potem na seniku razgrnili, kjer se je ob ugodnih vremenskih pogojih potem še nekaj dni sušila. Zdaj, če razmišljam nazaj, je verjetno tam zgubila potem še nekaj procentov vlage, tako da potem ni prihajalo do plesnenja oziroma, da se ni, če po domače povem, da se krma ni kadila. Ok, hvala. Zdaj pa za Petra še eno vprašanje. Kaj je gnetilnik? Boš razložil gospodu Marjanu. Ja, lahko. V bistvu gnetilnik je priprava, ki v bistvu med košnjo, pač imamo 2 vrste gnetilnikov, eni so v bistvu priključeni direkt na kosilnico, v večini so to diskaste kosilnice, nekateri so možno pač dobiti tudi kot posebej priključek, v bistvu gnetilnik pa poskrbi za to, da v bistvu travo pokošeno zgnete, v bistvu prelomi stebla, in pač s tem doseže, da je v bistvu hitrejše izhajanje vode iz stebel, kot pa recimo pri navadni pokošeni travi. V bistvu s tem prehranimo vsaj eno obračanje, če sušimo na tleh, in pač tudi v bistvu samo sušenje je bistveno hitrejše. Zdaj, te, ko sem rekel, pol so pač te podizvedbe, je pa razlika v bistvu, kaki so prsti na gnetilniku, ker v bistvu v osnovi izgleda to podobno teko pobiralna, recimo oziroma tisti prsti na pobiralni od nakladalne prikolice in v bistvu ti prsti s pomočjo pač kontrazop ali pa oziroma pač površine to krmo potegnejo čez gnetilnik in pač zlomijo te stvari. Prsti so lahko pač jekleni prsti, ko so v bistvu najbolj grobi do krme, pol imamo v bistvu plastične prste, ko so pač v bistvu nežnejši do krme, pol imamo še pa v bistvu vzmetene prste, okrogle, taki ga imamo mi v bistvu iz podjetja Fela, ko je pa v bistvu tako izgleda, tako pač tako debel ta pobiralni prst na nakladalni prikolici, to so še pa v bistvu valčni gnetilniki, ki pa poskrbijo za v bistvu stisla, kot taka presa, stebla, to je pa bolj primerno v bistvu za lucerne pa za detelje, kot so pa klive na te stvari. Upam, da sem odgovoril. Janez, a bi še kaj ti dodal? Ne, si zelo fajn razložil. Je pa res, da jaz tudi sam nimam gnetilnika, tako da tukaj nimam, ne bo na svojih izkušenj. Lahko pa povem, pač mi smo v lanskem letu smo kupili ta gnetilnik, ko je v bistvu kot posebej priključek, ki ga v bistvu prikleneš od zadi na traktor, od spredi imamo čelno kosilnico in dejansko čelna kosilnica, pač mi imamo široko 3,20 m, pokosi 3,20 m, oblikuje red tako široko, da gre med kolesi traktorja. Gnetilnik v bistvu pač to krmo zgnete in jo vrže v bistvu nazaj na širino 3 metrov, tako da dejansko v našem primeru, v bistvu pač to je moja razlaga, prihranimo 2 obračanja. Eno zaradi tega, ker v bistvu zgnetemo krmo in se v bistvu zaradi tega hitrej suši. Drugo obračanje pa v bistvu zaradi tega, ker ne rabimo razmetati krme po košnjih, ki v bistvu že gnetilnik razgrne po travniku. Ok, hvala, Peter. Še Janez, eno vprašanje za te, koliko imajo tvoja krave muznice povprečno mlečnost? Nam je povprečna mlečnost okrog 5500.
Zdaj, zakaj je tako nizka? No, meni se zdi preniska. Zaradi tega, ker je res zelo velika razlika med kvalitetami krme. Tam iz res teh travnikov, ki so bolj naravne, ki jih lahko dejansko tudi pognojimo, tam pridemo nekje na 5-9, pa še to ne prva košnja. To je potem, to so bili rezultati analize druge in pa tretje košnje. Medtem, ko prva ne pridemo čez 5-3, 5-4. Večkrat se tudi zgodi, da je tudi 5-0. To so ekstenzivni travniki, zaradi samega nagiba ne moramo izvajati nega blaznega dosejevanja. In to je en razlog, drug razlog je pa tudi, da se dejansko pa s kakšno selekcijo, to se pravi selekcijo izbiro, zadnjih let nisem pa več ukvarjal, ker sem se ukvarjal s tehnologijo, z razvojem tehnologije. Tako da, in to je pa še en pokazatelj, dejansko je potrebno na kmetiji nekako povprečno razvijati vse vidike. Če si pre en stvar super, ni rečen, da boš potem imel pa, ne vem, dobre rejske rezultate. To se pravi, da je treba res na vse vidike paziti, tako na travnike, na sušenje, na krmljenje, na same živali, to se pravi na selekcijo, da res potem lahko pričakuješ ustrezne rezultate. Janez, pa pozabil se povedal, da imate tudi ekološko kmetijo. Ja, no to je pa... To je v bistvu pač stvar, ko je za travnika. Mi recimo imamo konvencionalno seneno, nimamo ekološko, v bistvu to pomeni, da dejansko lahko uporabljamo umetna gnojila pač normalno, tako vse konvencionalne kmetije, samo v bistvu pač to krmo je treba posušiti. Tako da v bistvu že zaradi tega je tudi lahko krma, pa glede na to, da si v izrazito gorska kmetija, verjetno je tudi, nima smisla nekih stermin ful gnojiti, tudi če bi bil konvencionalen, ker imaš pa sam tog dela, da dost praviš, da je problem. Ja, smo zelo zgodaj kosili en travnik, ampak gledajte, več kot 5 rezultati so bili 5,3 megadžula. To pomeni, da tudi če je zgodnejša košnja, je sestava travne ruše enostavno takšna, da ne moramo prijeti na višjo. Se pa pozna primere na analize krme, ki je bila narejena. En del travnika je bil ta drugi dan pripeljan na sušilno napravo, en del se je pa dejansko do suga posušil in je bila razlika približen 0,3 megadžula v energijski vrednosti. No, se poznaje. V glavnem, tako si pa rekel, jaz tudi mislim, da v bistvu kmetovanje moraš v bistvu vse se ti more poklopiti, da dosegaš vrhunske rezultate in v mlečnosti in na travniku in v bistvu v prodaji, a ne konc koncev, tudi če hočeš sam prodajati doma, tako pa vas delate oziroma pač mi začenjamo oziroma je treba tudi na ta področje pokrivati, če hočeš. Je pa tudi veliko s potencijalno, jaz mislim pač, kakor jaz vem za Toni, a Toni ne imel rit brcna, če bom gazele, ki je vsejal, ampak vi ste imeli že prednje, ste šli v bistvu ekološko, ste že imeli izredno dobre moznice, kada tudi v bistvu zaradi tega je potencijal vaš mohlevo toliko višji, recimo, kot pa pri nas in je pač tudi zaradi tega lažje tako mlečno zasegati. Ja, jaz vidim, da tule še en sprašuje, da je gospod Popole, kak gnetilnik uporabljamo. Mi smo kupili podjetja Fela, oziroma zdaj ta v Sloveniji pač zdaj Fele se ne prodaja, ampak je dejansko Fendov prek Intereksporta, dejansko isti stroj, samo da zeleno pobarvan. Mi imamo Fela KC285. Obstaja, to je v bistvu pač namenjen tudi za malo večje pa težje traktorje, obstaja pa verzija 275, ko je pa namenjena tudi v bistvu za gorske traktorje. To v bistvu v Avstriji, Švici pač bolj na tem alpskem območju izredno veliko uporabljajo, zaradi tega, ker je pač masa na traktorju lepše razporejena, ko pa če bi kupil, ne vem, sam čelno kosilnico z gnetilnikom, si takoj v bistvu na, ne vem, pri 3-metrski kosilnici, takoj na toni 200,
V bistvu v našem primeru imamo čelno kosilnico pač vlečeno, vpeto, tako da, v bistvu, da se optimalno prilagaja terenu, pa ima kosilnica 850 kg, ta gnetilnik jih ima pa v bistvu malo manj kot 600, tako da dejansko je razporeditev za pač tudi malo v strmejših terenih bistveno lepša in lažje delaš tudi malo bolj na strmih terenih. So, v bistvu, jih pa proizvaja tudi v bistvu podjetje Kun. Tudi varianta, tist ima plastične prste, pač dober, mi smo se odločili za Felo, mi smo ga pač v bistvu iz Avstrije dol pripeljali, ker se je pač udajna dobra ponudba pokazala. Če pa gledate v bistvu na landvir.com pogledati, se jih pa kar nekaj prodaja, tudi v bistvu, ne vem, za zelo soliden denar, mi smo ga recimo brez davka dobili 4500 evrov, pač iz Avstrije pripeljan, pa je v bistvu, lani smo ga kupili 2018 modelno leto, ne raben, čist novo. Tako da v bistvu, če se malo pohicate po internetu, je to zelo, zelo hiter, lahko dobrega. Dobro zadevo dobite.